Mi čet, moj, dober dan, v bistvu, ja ne, se zelo še dober dan, no, kje ste mi vsi pozdravljeni na streamu? Evo čet, zelo se pa nismo videli, kar neki cajta, mislim, čakaj, samo malo je kamera v redu, ja ne, vse kamera je nekako ok postavljena. Fak, čet, nismo se videli zelo koliko, ne 4 dni, čak da je bil na zadnji stream, mislim, da v soboto, se pravi nedela, ponedeljek, torek, kje sploh dan je danes? Se sploh majke mi ne vem, kje dan je sploh danes. Ne, čak, daj se sploh na zadnji streamu. V soboto vem, da sem streamu ali sem v petek. Ne vem, v glavnem je ne 4 dni po moj, da ni bilo streama in te. Ne, en teden ne vem, če. Ne, en teden ne. Manj je bilo. Vem, da sem v mesec streamu, mislim, da ali sem v petek ali sem pa v soboto. Po moj, da sem v soboto. Po moj, ja, ne vem, ja, danes je torek. Mislim, da je ne 4 dni vse skup ni bilo streama. Ampak ja, če, to glavno imel sem se ful zaučit. V ponedeljek sem imel izpit, se pravi, temeljni pravnega sistema. Se pravi, kar zajebam predmet in mi ga je ratal narest. Tako da ja, mislim, naredil sem ga 6, ko pač to pomeni, da sem glih naredil, ampak še vse en važen, da je narejen stadi. Tako da je bil pa res pač težek predmet in uno, se res pomatril, tako da to sem naredil. Zdaj imam v bistvu narejena... Ja, 2 izpita, v tem semestru 2 še moram narest. Enega imam zelo v petek za narest, tako da se vam isto zelo do petka za naučiti, enega pa naslednji teden v tork, se mi zdi. Ja, v tork, ali pa mislim, da ga imam v tork, ali pa v sredo naslednjega, tako da... ja, malo imam še za drihtat, potem pa končam konc temu semestru in kar se tiče faksa, potem pa spet lahko streamam, pa imam v bistvu cajt, mislim, da skoraj do junija, potem se pa spet treba učiti, oziroma malo prej pred junijem. V glavnem, tako da ja, čet, to je to, no. V glavnem še 20 pita drihtamo, pa smo prej, no. Ne mi reči, da si domzi, pa kje si mi, brat. Evo, zdaj, da vas malo pozdravim. Čet, kje si mi Stašek slo pozdravljen, Nik pozdravljen, Mike Hawk pozdravljen, Teo Škrlec pozdravljen, Sterk pozdravljen na streamu, Špela pozdravljen na streamu, Duške, Hell Angel, svega vrata pozdravljen na streamu, Petra pozdravljen na streamu, pos, vsi čet. Brat moj, kje si Benjamin Domzi najjači youtuber, lega, ti pa še zmed isti name. Ajde, razbite chat, like, doči ni like, ustrima 4 like, manjka že 20. Vidic MTB, tudi ti pozdravljaj na streamu. V glavnem Pučnik, tudi ti pozdravljaj na streamu. V glavnem chat, kaj imam isto po planu? Imamo v planu, pa je pač, kaj zaključam zelo iz izpiti, se pravi, imam v bistvu še v petek, upam, da ga naredim, če ga naredim, ga imam pač sam še v petek, pa potem naslednji teden v torek, zadan izpit. In pač, če vse naredim v ta pravom cajtu, bomo potem naredili končno 15-urni stream, se pravi za 15.000 sabov. In sem imel tudi v planu, da v tem 15-urnemu streamu naredim... izive, se pravi na vsakih 5 evrov donacije, bomo imeli tak krok, kater se bo vrtel in pač ne vem, če bo en doniral 5 evrov, bom enkrat zavrtil un krok in gor bo bili razni izivi, pač vse živo bom dal, ne vem, razbij si jajc na glavo, pojel strov jajc, nared uno, pač res bom dal največ izivov, kar jih je možen, ne vem, gifti en skin iz item shopa, a pa kar pač tako, full random izivo bom dal gor in po moj bo kar pokal stari. 15 ur bomo pa se pravi vrteli izive, tako da po moj je to kar bolana ideja.
Tako da ja, to bo bilo pač za 15 urni stream, sam ne prelamem zelo še 20 pita, pa zelo ni šanse, da bi 15 ur streamil, ker sem predzal učit. Da se nismo videli, kad ti na kompu zvok ne delo, ja to se spomnim zadnj stream, kaj je bil. Jesi Galič, potražen tudi na streamu, staš pos, pos. Andraž Gaming, potražen na streamu. Dan sem dobre vole, čet, ko sem naredil unta, najbolj zajebani spit sem naredil, tako da dan sem realno dobre vole. Zdaj pa ne vem, čet, kva se bo danes delali, jaz smo po moj, da se gre malo ropat. Danes ne vem, če bi šel Fortnite, da, danes ne vem, če bi šel danes Fortnite, ki mi ne seda. Po moj, da gremo kar najprej roleplay, pa da gremo malo ropat na, da gremo najprej na future, malo ropat, pa zvečer pa gremo malo še na full send. Pogledat, tako da ja, en game. Ma ne, ne grem en game, ker vem, kako je, ker greš en game, ker greš pa še en game in pa je ja. Ne vem, če bi šel po moj, da gremo kar najprej že na future ropat. Če ne pa maybe gremo po Fortnite, če sem naveličil future. Tako da ja, tebi se neko sranje naredil, kaj pa Andraž Gaming. Nekdo napiše kaj če, da mu pinam neki gor. Ajde, gremo roleplayat. Gremo roleplayat, gremo malo ropat, stari. Prej boš reč kvitu. Ja, sej ne, mislim, ja, lih v tem je težava, stari. Kad takoj pa je reč kvitam, pa pa... Kaj pa imam komp čez neki za lego, vtf. Dol sem refresh na kompu in mi sploh ne pokaže ikonc. Kaj s kompom se... Ja, ukončen. Malo lega, stari. Kaj s kompom, brat? Dobro, ok, nima veze. Brate, nema veze. Aj, gremo mi kar future RP, stari, pa da se gre ropat. Pa da se gre ropat. Drugač, danes varitam tam do ene sedmih... Max pol osmih bom streamil, če, ker sem pa spet zaučil, tako da ten sedmih, max pol osmih imam danes stream, se pravi, ene tri ulice pa pol. To, da se malo roleplaya. Future PvP, RPC. Eno se, ja, future PvP gremo, ja, malo ropat, stari. Se gre malo ropat. Uj mi neki nalaga dolg, stari, kva je to, stari? Uj mi neki dolg na kompu nalaga. Updating Steam, ful počas mi dela neki kom zale. Neki za bluzu, mogu ga restartat po moj. Ko sem dal refresh, mi kar trajal neki cajt, da je... Vem kva moj danes. Ne, se bo, se bo. Sam da kaj mi Steama ne odpre, stari, dal sem, da se mi Steam odpre. Neki za bluzu, stari, mogu ga restartat po moj računalnik tale. Evo, Patrik lepo napisal, da se mu pina. Evo, to je to. Prvi pin danes, odlično, brat. Evo, odlično. Ne vem, zakaj mi Steama ne odpre. RIP PC. Evo, le ful mi lega, isto pritisnem na start. Ful del hrab, nekih zabluzil, vsega bom zelo restartil. Jaz video snemam na PlayStation 5 in imam en ključe, ki moram PlayStation dati na PC, da zeditam in kad se to PlayStation 5 mi je video še na ključe, pa sem veden video, posnijem mi pa ni šlo na ključek. Andraž Gaming, ti pa tole zada toliko zakomplicirano napisal, da realno nimam sploh pojma, kva sem napisal. Daj to, še dal sem restart, le koliko cajta se mi restarta komp. Brat, po majkega toliko cajta nisem uporabljal, stari. V moje toliko cajta, da nisem kompa pravil, le koliko se mi restarta, to ne bi smel toliko cajta trajati, čet. Kaj piše mi restarting še zmere. What the fuck? Dom zi reala ali barca, ne, jaz sem že odskos bil za barco. Sam gleda pa že ene tri leta, ne spremem čisto nič fuzbala. Zazem, če tako kaj, kakšne ta glavne novice, ki zasledim. Ampak tako, kaj se pa tiče, ko barce prav, da bi spremel kot klub, pa real, pa to, pa že 100 let nisem. To se meni isto, sem sam restartil, pa je bilo, ja ne, se vem, ja se pač, kaj restartaš, pa je ok, sam, ne vem, pač to mi zale, pariš, da mi je tako doh nalagal. Ko jebe barce, ti už videl sterk, stari. Sterka imaš, pa je kaj caj, da gra danes eno, da gra danes eno patruljo na full centu sekat. A ti zga desetu? O, brat, mislim, jaz če ga zelo resetam. Pač kaj je s kompom, brat? Evo, končan, stari. Ful neki ga bluzi. Pa vse driver je pa to sam update-u, vse. Neki ga začel bluzit, stari.
tad idem će zvuk dela. Ja, dela, ok. Pa gremo roleplayat, ne? Znači, čakam da mi zelo seš od pre aplikacije. Pospas, Tiger Queen. A ja, draž gamike, pa jedino maš da si kupaš novu komp. Jedina opcija. Jedina opcija pa je da si kupaš novu komp, drugi ni. Čak, zakaj sem dopazil na ta screen? Evo, what's up, Marinč, pozdravljen. Updating Steam. Evo, končan, zdaj pa za laufu Steam. Nem nekaj zabluzil komp, moj tog cajta, ga nisem zelo porabil in je hladen. Zdaj pa bo. Zdaj pa bo po moje. Tako da razbite chat like, še 4 like, evo manjkajo do 30 lajkov. Kje dober thumbnail. E, v redu. Ma naredil sem ta thumbnail, ki ga imam danes na streamu, zaradi tega, da ne bom kdaj, če res nam je v pojma, kva ne dam za thumbnail, da bom tega doskrat uporabil, kaj pač se mi zdi tako univerzalen, da nima veze, kje se odigraš, se ga lahko uporablja. Tako da sem naredil tak thumbnail. Kje si Jakec Gaming, Jaka Vrbnjak, a imaš reži 1000 subov? Ali ti še malo manjka? No zadnje ti še malo manjkal. Ok, zmenjen. Če pride malo kasneje, nima... O, SlowRP, stari, na SlowRP so bile čakalne vrste, zelo je nič folka od 128 čet. 1000 ma. To je to, Donzi, pomagaj, koliko imaš in game ime. Ti sterk, na full center, sve ja veš da se realno pozabu kako imaš in game ime. Nimaš neki švigel, neki na A, Amadej, pa ne vem kva imaš, še neki švigel, Amadej švigel, neki to foro. Svet banan za season za RP. Slow future RP. Ajde, gremo. Gremo en rop posekat. Kje si mi Ož Bej, pozdravljen. Ja vidim Marinč, da je, ja. Pred zjakatom kamero. Lahko pa je prej grem na full send. Idi Red Sky. A zdaj že Red Sky. Bil Blue Sky, pa je bil... pa je in bil Green Sky. Zdaj že Red Sky. Ajde, slok, pičo, rad pi. Ustvariti fantazije, tuki je polno kriminala i policije, mafije oborožene da bi se ne pride. Veljako da imaju svoja muzika stadi. Tanko Cenc, pos. Laboratorija, ulet na server do izige storija, FPS je jak fukan, rokeva zrak, server grm. Tove žeći su sak, tove u sak da, server kida. Droga i narožja, to je alka. Ja to sam vidu špila. Stari, caj ti som imel množično poleti mojim pa jebeš policiju. Aj, ja, jaz sem v zaporu, brat. Ne. WTF, jaz sem v zaporu, chat, pozabil sem. Kog cajta pa imam zapora sploh. Važem, da sem še dve dobavi, jaz stari. Potem se dva gličeta. Važem, da sem še dve dobavi. Alo, brat! Alo! Opa, opa. Ej, kam lahko ti odkljaneš? Ja, kako ne, te pa odkljenem. Dobar dan. Ste vi organizacija? Ne. Res? Nisem. Zakvaš pa ti tle tako? A ima kdo avto? Ne. Mam ja. Ja, imaš. Ful hiter auto rabeš, pa los pizdimo ven iz zapora, kaj jaz znam. Pa znam tudi jaz, ne, sam rabu bi, da me nekdo odklene prvo. A imaš kaj cash-a pod sep, lahko te odklenem, sam mi plači. Koliko imaš? Mame, nič evrov. Mam nič evrov. Kje auto imaš? Evo. Ej, čaki, samo. Zdaj tam odklenu, stari, ampak... Samo.
Jaz se te sploh ne morem. Realno te ne morem. Ali te joh. Ja, čak, sam da te odklenem. Jo! Jo! Čaki, sam da ga odklenem. Pač ne morem te vred, sorry. Pa ne ti, ti pricam. What the fuck, se tle dogaja? Zaklenjen in iz zapora. Tak ja, odrež do graja, hvala ti še taj. Tak ja. Hvala za odrežno zdravljanje, daj še kar ljubi. Opa! Ej ga dolžen. Odrežno sem do graja, stari, prič grema. Dolžen si mi lonček. Ej, daj me sken, alo. Alo. Kleni me. Alo, pizno. Grejo, grejo, grejo. Ne moram te. Ali stav kot jebe. On je tam uklenjen ustav. Ima naj, kako ga jebe. Pa mikrofon ti je skukaj, veš, skoro stavljaj. Kva mi? Mikrofon da se konstavo sliši. Vem ja, Matic, sej sem se že zapisal, bom pa šel. A petak ali pa sobota. Ti so top 10, kje Vidic? Vidic, a si to ti, ki rapa za muziko Future RP? Reči Vidic oficiale. A? Koliko imaš ti denarja? Jaz imam zdaj 107 milijev. Daj pel do mafijske, da vidim, če je kaj notat za pograditi. 107 jurje, imam jaz 8 milijonov, ti ne znam nekaj. Kje jaz pa dobil 8 milijonov? What the fuck? 2-300 kaj umazan ga imam. The fuck? Če sem sam robil, ko sem znal, veš koliko robil sam, stari, ko sem nesposoben. Sam pištole rabim kupit od nekoga. Koliko imaš ti sam 600 kaj? Kaj je? Alo. Ha? Ti imaš sam 600 kaj. Ja, jaz imam sam 600 ljudje, jaz sem vas nad zagonu. Sam imam pa pump shotgun pa assault rifle. Ja, rabimo AP-je, ti lahko tukaj zameš AP-ja, ne? Tak, se gledam zdaj tle, jim spizdit AP-je. Dej, tak sem jaz do 12 tacne. Kva pa tako lega mi, stari brat? Men full FPS dropa, stari, what the fuck? Ujjem ti! Čak, men full FPS dropa, sam imam. Ja. A tep tudi? Ja. Ja, ampak meni tako ful. Je to zdravljiv ni krejaviti to, što post. Ne, ja to je zelo začel, prej ni. Ja, meni tudi. Pač tako ful. Ja, ful, ja. A to zdrav te mafijske. Kaj? Pa zakaj to tako dropa FPS zelo? Čakaj, aj, čak se zelo je bolj. U maj čak, da se mi nalode. Maybe tudi zrad kompa, kaj ga nisem sto leđu imel. Pači ga onda. Samo to vezu. Čak, grem po čas. I kad će perform kutiti noć? Ni, pa sve sam jes organizacija, mene ne smije ubit. Ja, im ko volim vidi ko si ti. Ja, im bom pa klicu više sila. Eh, ko da zakoriš? Gremo na rob laboratorija. Full drop pa FPS tle, stari, what the fuck. No in zakaj? No mi nikoli prej ni. Moram hodit, če tečem ga full dropne. Daj, daj mi ga AP. Tak, AP lahko kupam. Daj mi cash. Kako imaš? Ja, na, AP. Ja, zdobo. To je to. Ok, pi pistol. Te bi dal več, samo nijem na sebi, moši doma. Lahko kupaš pistol 50, kaj one shota. Ljudi kup. Čak, lahko tle kupam še kaj. Ja, čak tle, mnoh spizdim ven, AP pistol ima eno, pump shotgun. Flashlight bom vzel ven. Ne, to sem depozito vzel, čak i tekat moram. To si depozito svoje oranje. Ja. A rabaš pistol 50. Ja, daj kupi. Sam stane 1 milijon mi, daj. Ja, nimam milijona. Ja, toliko stane. Čakaj, to 100 jurjev. Ne, nimam milijona na sebi. Ne, to je milijon. Ja, da imam milijona sebi, ti ga dao, ko mi ga sjeli. Ja, pa ne moram. Gremo do banki, pa ti un auto. Pa bom šla Volta kupit. Pa, peva. Uzem ti un auto, ven, to lahko zavljamo. Ja, se bom. Jebote. Dan, dan, kje si nik, pozdravljaj na streamu. A to sam, ne, što je kao do tebe? Meni je tudi ful, ampak to mi je zdaj prvič, kada so neke novega dan. Sam dobi kot mafijskih. Da prej mi nikoli ni, to zelo sam. Gremo en auto spizdit, pa gremo neki ropačet. Kdo hoče prijat, zravam, pričte.
Kaže, da sem jaz kot le organizacija, Pink Panther amater, pa nikoli sploh nisem gor. A se to streljajo nek? Take vehicle, sploh nekjer ga ne vzemem. Kako dropa FPS tle not. Kva so naredili, brat? Ne morem niti avta vzeti. Čist ga dropa. Kje si Janči, poz? A veš kuk dropa FPS, jaz imam 8 FPS. Oh! Oh! Ups. Imam zdal, to jaz tebe ne vidim, wow. Ja veš kuk dropa tle, čaki, daj grem ven. Ker ne morem se sploh. Oooo, oh, kva dropa tle FPS, dobro, zdaj je boljš. Oooo, oh, fuck, stari. Jaka vrbnjak, čestitam ti za Julija Sabo, končen si igri v segu. Aj, gremo neki ropačet. 7 lajkov manjka do 40. Zdaj da ga full dropa, da. Ne vem za kva. Aj, gremo. Pa je ta auto hitar. Kje pa je zdaj... Kam pa je zdaj šu? Jo, jo, ksiditi. Je pa je zdaj Mike Hawk. Moje se pod mapo padu. A moram res ga iti god iskrta, kaj. U jebote, rip. Ajde, greva, kam? A? A me zdaj vidiš? Ja zdaj te vidim, ja. A auto vidiš? Ne, ne vidim. Ti vidiš moj auto. Ja. Gde pet greva, nekaj ropat. Tu pa je policajal tle gor. Pizda je dropa FPS pa kurva, pičku mafija. Ja, ne vem kva so nadil za na mafijsku. Opa. Opa. Tidje policaji so, ajde greva zgodan ga Kitajca. O, kva dropa! Kako je on do sada mi stari, odkad je rato policaj? Do? On maj bot lani, ali pa je. E, ja. To je nao dolg policaj, bom jaz povedal, da je on bil mafija. Na policaj da pa tako propadla policija, si videl. E, ja, bel malo ik je še. Gdemo onda do laboratorija. Ne vem, kazale nisem bil 5 dni gor, ampak... Jo, en je vrš čas gor, samo en je gor, cel dan. Ja mislim, že zanička sem jaz pa čusal, da tako jaz, eden. Pa kaj men, kaj to dela s teksturami, stari? Ja, mogoče to, ker imaš te realistike, men to vse tako. Ja, čeprej ni bilo tega nikoli. Ja, ne. Pač, what the fuck? Čet, kaj da fak se dogaja z mojim GTA-jem? Dej mi poje, Adnar. Dej počas vas, ka meni je čist, meni bo učila znesel. Zdaj sam še čakam. Odkam? Dej čaki. Jaz te neč ne vidim, stari. Dej, ustav sam ta auto, ki mi bo da znesel. Čaki, da se mi naloada, pa da dam extended texture budget. Čak, to bom prav pogledal na tvoj stream. Da vidim, če so se mi teksture kaj izjebali. Huje vem ti, ki steka. Extended texture... De... To je to, čete, ni. Uj, ga drapa, stari. Pravo. Tada se mi je nekaj spremenil noter. Standard texture budget imam mi do konca. Kva bi rad? Ajzo. K-
Kako da se me neki stvar izjebalo? A driver je, kva pizda da moram update-at. To je nenormalno, stari. A ne me jeba da mi je spet kaj pošlo par kompu stan, stran. A? A ti si popravo zdaj? Ja ne vem, pač počas voz. Sklapaj policaj za nam. Ja, ovo zdaj ne zbog proba ne ostalo, na kompu stavi. Se na desno lakriš na rdešo, ona. Ja. Pa sve te navijel jel, tu če greš. Daj, vodi, daj čaki. Daj me ustav, moram je tva neke, moram zrihtat. Moram driverja zrihtat, ker imam 5 FPS. Kaj moraš reloga? Ja, pa malo. Zdaj moram driverja updatat, ker tole mi pa čist. To ne vem, brud, pač ker mi čist lega cel game. Pač what the fuck se dogaja? Moram driverja ali neki. Lega mi čist. Ampak driver je, koliko jaz vem, stari, kaj je to že GeForce Experience. Driver, jaz sem ni zanč update-u. Not premi niti GeForce Experience-a. S23 ga je bil update. Sem po maje že, to sem po maje že update. Pač not premi niti GeForce Experience-a. Či se mi je... What the fuck je narobe s kompom? Mi je sučajen kaj spet šlo. Kršen hlajenje. Apak je. Sam pregreva se ne. Čil smo neki bluzi, stari. Ja, deseti PC, to traja zelo cijel dan, da se resetira. Ne, driver ima update-ane. Ugasnu ga bom, zelo, pa je še enkrat požgal. Ja, čak, zdaj ga bom ugasnu. Vidim, kaj je narobe, stari. Pregreva se ne, čet. Pregreva se ne. To ne bi bilo vse cool, stari. To je nekaj en FPS začel dropat. Ne pa vse ti je šlo nekaj. Ne, ne vem. Vnuter ne izgleda. Nekaj z grafično, ali ne? Mamo. Nekaj se toliko ne spoznam na te kompe. Tam še nekaj zjebo. Zdaj bom videl. Pač čist ga bom tle ugasno, pa tisno bom mu nula, evo, da se ugasne vse. Čista tema, pa ga pač goza. Mislite, da je to kaj z grafično narobe? Ja, zdaj sem ga pač gospit. Ej, Sanka, ne vem, kaj bila bilo. Prejšnji stream je bilo, mislim, je bilo še vse cool. Je veli termalno pasto. Ko se to preveč, stari? Nisem še kol del. Ej, da nam kaj še bolj sfuku, kakrat že je. Lahko kamero, ali pa GTA neki jebe, ne, to ne po moje. Vsak zada bom videl. GTA po moje ne jebe. Kdaj se zgodi, da šteka? In potem ga sam zresetiram čist. Mislim ga ugasnem pa spet na nov paš game in potem dela ok.
pač tudi, ki se zaštarta, je kar nekaj nalage, stari. Zdaj kable, pa grafični, če so ok. Zelo zelo kamer to dol staknem, pa vam pokažem, pa mi morate vi to povedati, če je ok. Pač kukaj da ja, da se nekaj... Da te ventilatorji se vrtijo, ne? Pač ne zastopam, kako je lahko tukaj crknat. Pač ne vem, kako je lahko to, da bi kar naenkrat se izjebal, če je bilo prej še čist ok. Veš, prejšnja strinja je bilo še čist ok. Zdaj le vidim še enkrat. Tako je čet. Ne zdaj to kamero obrnem. Zdaj te je meni to povedal, stari. Evo, se pravi čet, tole je moj komp, ne? Kaj mislite, da bi tle lahko bilo na robe? Čaki, moram dati še nekaj, da vam svetam noter. A tle le gor, pač mislite, da tle gor, kaj evo, to se vrti po moje tako, kaj mora biti. Pa so tle te kabli. Sem pa opazil, da vmes med GTA-jem se pa teli ventilatorji ne vrtijo. Kaj bi se po moje da mogli vrteti. Od grafične od spodi. Teli, kaj so? Teli se niso vrteli, se mi zdi. Daj se ga na zadnje očistil. Ma ne, se noter ni prahu drugač. Pač prah je sam gor na teli, na steklju. Noter drugač ne zgleda, da bi bilo prašno nekaj ful. Ali se kje vidi? Vati nekaj ni prav priklopenje. Če je prej vse delalo, ok. A veš, če prej je bilo vse ok, če. Zdaj pa kar naenkrat pizda. Ne streamam 4 dni, zdaj pa zajebava nekaj. Ne vem, zakaj bi šla grafična, stari. Ne vem, zakaj bi šla. Ne vem, bom zdaj še enkrat probal. Zdaj še enkrat probal, sem da nazaj na... Zdaj, ne. Še ga pa treba odpreti prasca. Pa pod nož, da. Še imamo šli pa pod nož, ne. Mehaniku. Oziroma računalnič, ali. Evo. Da vidimo zdaj. Zdaj še enkrat za lafu GTA. Sem enkrat gor žgol, mogoče bo zdaj bolj. Kje bom igral, ne? Čaki, najprej probam zdaj videti, če mi bo sploh kom delal, da bom lahko igral. Ne, prostora na disku imam dost, ker nimam toliko zavljenih sen. Kaj mi ta kabel, kaj štrli dol? Kjer to kabel? Pa ne, pa vse to je ok. A veš, kaj to je vse delal stari, zdaj pa kar naenkrat neki bluzi. Te 10-krat bolj šteka, imam slabši komp. Ja, se ti pravim, to mi je zdaj začel danes, prvič, da mi takole šteka. Nekaj je, ali nekaj crkno? Ne, slav ultimate. Zdaj vam probuj iti Future RP še enkrat. Vidimo, če bo. Ja, pa treba k računalniču. Ne, to nima veze, tlele. To nima zdaj veze server, tle, ker mi tudi uno... Čist mi začne legat.
zgine pod par prauler. Na rob laboratorija, ulet na server dol iz iga storija. FPS je jak fukan, rokeva zrak, server grmi. To ve, žeći su sak. To ve u sak, da. Ta me zajebava. Ne vem kad FPS mi full dropa, pač kada je komp crkno, majke mi. To ne bi smijel, ne. Alo. Jo. Nisam ti sam primio da te nekupno za kvar. Čakaj. Pač zdele je okej, okay, zdele je full dobar, ampak pa ne vem. Pa što se mi je dogajalo na... Jesam mislio za tebe to malo šteka od mene. Ne, malo. Full. A tebe tamo štekaš 10 krat slabše. Evo, sam da potegneš gas mi full dropa stari, ne vem kva je fora pizde. Čakaj bom dol na low se. Čakaj bom zelo dol na low. Ja ti imaš grafike verjetno vse na high, a ne? Ja, ampak če je prej delalo vse, ne vem zakaj zdaj ne bi. Jaz vam tudi na high vse pa mi zadela čist dobro, veš? Čaki. Jaz vam tu ne, čaki si ti ja. Dala dol na. Nisam pa spet mogel, jaz vam uno, MSA na X8, potem vse drugo imam na very high. Veš, kaj meni še v settings jih lega noter, pač vse mi lega. Cel komp. Stari. In tako je šla grafis, znači, a ti zdaj delajo oni ventilatori? Ja, zdaj malo delajo, ja. Zdaj se vrtijo sam. Ja, počas sam hitro. Ne vem, po moje je hitro, po moje je zdaj malo vpliv, kaj gre, kaj dajem grafika tu dole, veš. Kjero pa imaš grafično? 3070 Ti. No, jih pa ti pa imam na 2070 dela, vse dobro. Vse bom zdaj dole spustil. In če ga spustil, pa boš mogel spet reloagat, zdaj da vem. Ja, dobro, nima veze. Jaz imam vse na veri, kaj pa mi nešteka, tako da ne vem, če lihto zaradi grafike, ampak okej. Bom videl zdaj. Probi optično škatlo izklopat pa spet vklopat. Kaj pa je to stari optične škatle? Ne, ne, ventilatorji na grafični nimajo toliko veze, kot to, kdaj se vrtijo, kdaj se ne, ano. Joj, no. Pač, ne vem, kva se je to naredil, stari. Mogu... Zdaj bom videl, kaj sem dal na low. PC za starti. Sam rej, skače mi slučajem, kaj dal na Steamu loadu. Ne, sam to nima vize. Kajem to nima vize. Ne, kom, internet ni problem, ne, problem je kom. Ampak uroč nije, veš, če bi grafična crka na tako je to ti, to je poje uročil vse, stari, ne. Ne vem, kva je, stari. Ja sem ful znižil grafike. A veš, takole mislim dela, ampak pa kak greš v avto, pa ga pičiš hitr, pa ful začne dropat, stari. Halo. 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 Jo. Daj čaki, sam pet po počas. Kaj mi je delalo na stari grafični, ko mi je crkovala, sam da reč. Ja, ne vem, zakaj bi crkanila, pač, če je bilo prej vse v redu, pa zdaj pa kar naenkrat. Za video tega, ki si jo preveč na hardu porabim, kaj še mislim. Pač setting se si imel vedno na very high vse, verjetno, a ne ti. Pa to, popa ti to zjebava. Pa zelo delo, okej. Okay. Meni to čudno. Še vedno delo, okej. Okay. Zelo delo, okej. Okay. Ti ne bi ti, ko bi ti loadalo normalno, še ono to će bi bilo zaradi grafika, ne? Ne vem, zelo je mi kar dela. Čaki, na bojem. Ajde mi sprava tropat. Pet tropat, ja. Zelo je dela, čet.
Sam sam res spustil grafike ful na dol, ampak pač... Nema, veš kaj primi. Da šropat? Ropam. A ropaš? Dobro, dobro. Ropam. Zdaj pa je kot San Andreas, realno. Jel, ovo djevi ga važem da malo delila, sve je malo stari. Gdje si mi Sugar Daddy, post, post. Task manager bom poje pogledao, ja. Bom poje zelo raj tale rop. Poje on task manager. A mám ještě taser? Ne, nemám ga, fuck. What the fuck? What? Kaj byl to nek zvuk zelo, jsi to slyšel? Kaj? A jsi slyšel ta zvuk zelo? Janek trkal? Ja, what the fuck? Kolik pa je policije? Pes policajo, na mene ne prije. Ja se zelo pali 140 fps, sam pa pa... Ja da vam ispa kar crkne. Ne bi mu videl zelo. Ne bi sem ga pa rabil, sam pa... Maj bi pa rabil malo cajta, zato ker zelo realno nisem... Štiri dni po mojega sploh pač ga, oziroma nisem neče grel na njemu, ker sem se učil. In po mojem ebi kaj zaradi tega, veš rab malo del cajta, da zalaufa v rank. Alo. A? A tukaj spogleda prija na rope še? Ja, mogel bi. Jak? Ja, in če ful imajo tudi veze, da veš, ker smo 6 modov nalovdenih, tudi zato. Ni to pač, veš... Zato tudi nimam toliko ful FPS-a. Ja, kar neki tadadadan. Zakaj pa noben ne pride na rob? Po mojem so mrtvi. Oooo. Ja. Zakaj naj ne daje za policaj? Gremo nekaj večjega, a? Prva, ja. Kaj pa? Ne vem, gremo... Da, pa je regularno, ajde. Ajde, ja. Ajde, može. A nađemo tako, ali bez talca? A? Brez talca, ali s talcem? Pa brez talca, jebiš. A pa lovdje, ne vem. Sam ben ga navazala najedla. Grem sam pogledat, tam nimao, nič nije do ben ga djela sam. A. Bote. Sve drugač meni je prišan stream, mi je delal tudi na... Sam je u isto FPS-a dobesedno, kakor ga imam zelo na high settings-ih. Sam ga mi u isto prišan stream. Malo dropa, jesu. Sletal, co? Ja. A tle loh ropaš, tle loh ropaš. Tle tudi loh ropaš. Aj? Tle loh ropaš tole. Ja sem to je brez veze, ko ti imaš nikjer za pipet. Je, imaš tle. In to dođe dropan, čak gre, ne. Gre dragoljarno, ajde. Zdaj, če kdo hoče priti pred dan, ajde 5 lajkov do 50. FPS je jak, to veži čist vsak. Na prije specialno. A to se prije, no. Na te v avtu itak beže začnejo. Ja, sedaj. FPS je jak, to veži čist vsak. Je FPS jak, vidim. Zdaj, ko je bilo težav ropa, ne? Ja, sve možem. A boš ti ropil, ali? Lah, lah. Okej. Ta pa se ne sprošč, čakaj. To je bilo že dropan. To je bilo že dropan. Jeho. 2 judija sekund. Fuck. Ne vem, kaj nekdeva ropat. A greva neki na oko, ali? A greva zgodan, kak je tajca. Ja sem se bojo prišli. Ja bojo, morjo.
8 jak je zej, sebe počli. Ajde, to znači. FPS je jak, pobeži ću su sak. FPS mi pak dropa da ne intjesam. DDS vozom. Ampak če FPS je jak, pobeži ću su sak. Nije da imam svakim 108 FPS. Dobar... Jebem ti da ti jebem. Kva se je zabav? Dobar da tudi sa san 2 stali, to ne je ubije. Kva ti to je normalno stali? Kva ga ben meče iz ovinka? Pa če... Kako se to zelo robili? Pa, wow, kva ta auto nestabilan. A ti dam neki. A? Na, ne. Kva je to bat? Kje je to dobu? Ne mora dati. Kjela bajta je, je tle gore. O! Ja, to z Europa je, stari. Ali pa sem tam malo, ali sem uletiva nota. Ja se, ne gremo pa skrp. Jo! Alo! Zvedjen ste. 1000 sekund, 800. Kolik? 1000? 800. Wow. Pa kaj ne možeš neč ropat? Daj ni MPG-a, da ne ide, jel da? Kaj ne možeš neč ropat, no? Ram ne pribojči sta. Fak. Tudi kalčo. A gremo v laboratori, to nismo še nikoli, sem to je podlavaj. Na full DLC, ja, pa še dva sva. To mi jih pride neumejeno. Gdaj ali ključno drugo banko probat. Banko? Tako je. Banka mislim, da se da sam tam pri glavni grad. Moje se da še una, tam gor. Pod glavno. Ne, ne da se una. Ne, ne da se una. Sam že probil. Kam pa log devo sploh še? Ne, še glavno banko, sam že da rabi sveder, ali? Ja, rabi sveder, ja, se ga imaš ti. Ja, ja. Sam imaš ti sveda, da nimaš. Lahko gremo pa na bazo podatkov. Sam res. Ja, ja, daj gremo bazo. Uno, veš. Ker regularno je še najdo. Zato poroži, da mi ne morajo pobrati vsega dola. Vse FPS je itak jak, to veži čisto vsak. FPS dropa bi mogli dati. In zdaj, da se bojo tle pobil. Pa led je jak. Pa Lito gre lahko pa uno ob avtocesti. Gre pa banko ob avtocesti. Alo, prihaja v miru, kdorkoli je gor, niso policaja. Aro? A ropaš? Je to, čaki, čaki. S tem v flashlightem bi jih toliko majke ti. Ker to jih one shota stari, da ti plije gor. Sam po maj ni to pametna ideja. Tako da... Ne moč... Ne moč handpikat sploh tle. Fak. To je malo bad. Ne, ne moč handpikat. Ne, jaz begem, rej. Na boljšo pozicijo. O, pa hrane nimam. Nima hrane. Fak. Najprej bojic. FPS je ja. To veži čisto vsak. Ok, folka gor. Ne, mene 60 po moja. 55. 8 policajev.
Pa neki so policaji, pač. Zdaj so po majeni, pač ti, ko slišam avto. Ajde, 3 lajki, čet do 50, razbite laj, doči ni lajku. Ja, pa kaj, slišam sirene. Slišam sirene. V roku sem. Malo prihajajo, ko slišam sirene. Pač ne vem, da ne stojijo dol, stari. Če slišam sirene. Jaz pa ne. Pač kje pa so vsi, stari? 9 policajev, nikjer nam benga. Prazno je. Ne zdaj, kaj te je zrešetiral. Ja, malo te je pustil. Da sam paroma v kešem, ben ga pulcajem, ker... Boli kurac, kje pa je, wow, en je auto vzio, wow, koliko originalno. Kje je dober joke. Tak, ide jaz auto. Jo, zdaj imam že pol miliona v malo denarja. Gre, kaj zapravit? Na black market? Ja, ja, no, da. In kje je moj vale zdaj? Evo ga. Imaš ta jajca, samo da avta. Ajde. Ja, niti not ne morem. Ja, ne morem not. To je najjači auto, stari. Je, ja. Res? Vem, da imajo še prihan ropa, ampak pa kak je 9 god, stari. Pa mi da se že 3 rope naredila, pa nekjeram bengeli. Ha? Ne vem, gre v... Pa evo, zdaj so lih eno obravnaval. Čak, kje so na zadnje bila? Na vseh trgovincah sva bila, pa se odbeže. Koliko cajta trgovince rabijo, da se resetajo? Je 2 jurje, sekund. To je koliko? Ok. 20 minuta. Ne, trgovince so vam po moje, čakaj da vidim. A zdaj pa gledam. O, tu nima brems. Ne vem. Gdje bolj zapravljeno. Koliko je? Julija 200. Ooooo! Mislim da bolj pripravljeno je samo na polu sene. Pač ne moraš sploh neč ropat, stari. Sam pet na polu sene, znači da gre tukaj na valnico. Ja sem šel, sam probal še kakšen rop vsek. No, ni vam usjekala, jem rok nekul sena, pa boste vidi pa. Se ne upate. Upam. Tako se dvere ekipa pa vrožari, da pride ogleda, da kukamo ne prevojce. Brez krvi. Prav? Kukam ga vseeno za nekul sena. Pač itak nijem nič ideja. Se prav? Unik, unik, ko v dolini zapora, če padamo EFK. A veš, kje da pojeva ropat? Sam ne vem, kaj bi šli ropat, veš. Za zabavo. Mi bi šli najraje glavno, sam rabi biti 12 policajev, kako se ne bo ni padel. To? To vrem probat, zdaj če se da. Oziroma, koliko je za počakat. Až 733 sekund. Joj! Kaj da ti dam nar zdaj? Kaj da ti dam nar? Moj bog, stari, kaj se neče ne da ropat? Vse je zropano bilo. Kdo to vzun, stari? Kaj pa poj ropajo, stari, da je open fire sprejet? Kako imaš ID? ID... Do 82, 82.
Мільйон па пол. Не чакай, де я 100 мал гол депозитом. Все, мне все. Эво. Ай, где его? А! Никак не могу робот ставить. Чак, кейшеница шла погледать. Главно, реа, главно, сей так мешти вертальник. А вода нам спрецаю на пульсане. Не вим, по моему да не. Кей так видиш, да иначе пульсаю. Я полетину, когда грем урок, это тригоминец, а сам не имею куку, да занимаю, веш. Я почло бы некий пульсаю. Нам он стар, на чем, фактически, не, нам где ты спидишь там. Рано не имею куки в угор. Това е пред регулярно. Е. А се то спава, да. Я, да се. Най-бъл топо е. И го вау, много банка по жиропа. Ааааа! Вие грява са мно, това не бит. Това да ропа на зима. Я не смагал са полицари. Полицари са смагал. А са рей смагал? Дей чак иди мир, но иди речи бой, да. А ходи на ропа, а не ходи. Аз ма змагал? Пульцай, аз ма змагал? Аз се трек ригаю. Аз ма змагал? Я сам тут пульцай. Че сам я с пульцай? Ропаю, ропаю. Али масте два тальца. Един че ви ропате, папа, али масте два тальца. К дома два тальца. Чекаме те оружие. Че па не ропате, папа, пейте вън. Я, зихам. Че сам идва пульцая. Сму аж же занч послали в запор, господ, тек да не бом утем. Нисте ви, пейте вънт назай. Че ви не ропам. Лазим, че хочеш да бит прескани, па... Че ви не ропам. Kdo pa ropa, če mi ne vem, da rop? Ne vem, vaj so celo jel. Tam pa so sam šli. Ja. Proči, kaj je glič, smo kaj načitno. Kaj, kak da lahko je ropat sploh? Je to banko tukaj, ne vem. A se to da? Je prav tukaj sploh, ne vem, lahko prvo pa kaj. Ja. A ne da, da ne, čist drgač, kot vse so. Ne da to probat, ajde. To se pa ne da ropat, nooo! Čaki, daj idemo full send, ja... Udvi sem zelo, če nava neč najde za ropat, gre lahko malo ste, drugač pa v pol šestih. Lahko. Čak i zaišem, kaj bi lahko šlo za ropat. Nje, ne ste vedno, jesu. Trgovina. Kjera so šta... Yellow Jack. Ali te kdo pride? Kaj je ta banka? Kjera. Ja, ta se po moje daje ob autocesti. Ja, ide ja to. Hajde, gremo do 60, lajko, čet. O, daj no. Paga, da si. Bod pripravljen, na rob laboratorija. Ja, pa je bank ob autocesti Evropa. En piše kupi MAP, to bi ga lahko nategval. Ma ne. Ma rečeš 500 judijo. Pa dobiš ga za 3 judije.
Tole banko se po moje realno da ropa. Tak pa je taka tema. Opa! Oooo! Oh fuck, nisem ju podpet. Vse pobrije. Ne furesti več, stari. Ne ubije, ja? Da ti znaš, kuda ste malo funkcionjajte tako, ne? Ja. To je za rope, to je rop special. Tiš pa ne vrem, stari, to moraš pol ure prijeti vrem. Vse, ta auto je za rope. Stoka raba 100 let čakati, da gledeš pa je počasne. Ropam. Da, to je, čakaj. Bo tam, da se naprej klical. Jaz bom pa sam auto drihtil. Končan rop. A imaš... Če bomo šli to NLP, to ne vem, ko bomo zmagali. A imaš telefon, da už klical vune? Avte? Ja. A imaš kakšnega neprebojca, ali pa za orožje? Metke. To pa vem, sterk, jaka ne smije biti. To je to. Ja, super. Če nek bom pa svetilko toliko, to jih one shota. Ja, jaz jih tudi imam svetilko. Da sploh pač šli, ne bo. A imaš kaj hrane? To. Čaki. Ne, čak tako da moč biti. Kaj ilja tjača se mi biti? A ja ne, raj ne, da ne moš biti. Ej, policija, jel. Ej, kap se. Dobar dan, tako slovenska policija, da bili smo tišli, da nam se zvaja Rope Teres. Ne. Kaj podelate, zakama ste ilegalno poštelo v roke? Vse je ta ilegalna. Ni ilegalna. Evo, zdaj pa nima več. I imel si jo let, kada si je sumljen za Rope, kada je Laren bil skrožen. Ne pa ne. Kada je zdaj na tvoje odločitvi, če još povedal, ne? Mam povedal. Iz kje smo trebu težni? Iz moje editi. Tvoje riti. Tvoje. Ne, na tleh sam ga imel. Iz kje ste poštrolo? Če ima torba vzadi. Zdaj pa kako torba. In zakaj imate vi puško v roku? No, še ena ilegalna. Zdaj ste oba osmijena ropa. Kakšna ilegalna? Kdo je sumljen ropa? Jaz neč ne ropa. Glej, nehti se jebat v glavo, pa... Ej! Dajmo, ajde. Dej, bod pripravljen. Kaj ne bom pripravljen? Na rob laboratorija. FPS je jak. To veže čisto vsak. Drugač ni bila... Ni bila tako pesma. Ja, je. Dej pa ajte iza, pa ajde vijem. Ne bom ti zapel, ampak povedam. V tistem serveru, v tistem mestu sem mu več prihrani, kur vsi vidite pa skupaj. Ha? Noč se nisem svi... Tisti server imam jaz tukaj pri... Ah, ne znam. Na, to sem prej dobo na ovom prejšem v roku. A to je pa bivši vodja organizacije, mafije, gospod Maj Bodle. Trenutni kadet v policiji. On je bil čas moj šef v mafiji, a to veste, pa mi je prodajal ilegalne stvari pa to. Vlasti zamišljal se mi zdi. Nisem. Da po maje še zdaj prodaja. Gledajte, gospod, kaj delate vi notri me najbolj povedite? Zdaj pa ste sprošali alarm. Kaj delam? Moram vas jednara, sem je da ročno kast.
Kaj? Kredit sva šla vzigant. Nar. In zakaj ste sprožili? To pa ne vem, to pa očitno po nesreč. Naravno. To pa po nesreč očitno. Ja, no pol, če niste nič po naredili, pol pete ven, mi jo smo pregledali. Pregledali celo banko in pol vrst. Ja, to pa ne, zakaj? A vaš sam odklenete avto, gospod? Ne moram. Pol ga pa zapleni. Ne, nimate pravice meni zapleniti avta. Zakva? Imamo pravice, kako je primirno parkiran. Ja, pa s čim ga te pa... A, s čim ga te pa zaplenil? Ga bomo, mislim. Ja, s čim? Ne morate ga drago zapleniti. Prideš avto vleka iskaj. Kje pa je, rad bi jo videl. Rad bi plačal za mojo avto vleko, kje je? Ja, zdaj, če nal avto vleke, bo problem, ne? Ka meni ga ne morate kar tako zapleniti. No, kje je avto vleka? Kaj? Kje je avto vleka? Pride. No, pa pa počak moj avto vleko, pa ga pa lahko. No, čakamo zdaj avto vleko, da nam avto pelje. Glejte, pridite ven z dvignjenimi rokami in mi jaz pogledamo in vi greste. Če najprej čakamo avto vleko. Pritiš ven z dvignjenimi rokami. Ja. Ti si not. Pred not zdaj. Glejte, ja ta strugira tukaj, kar je na roko. O. Oh. V čem je težava, da merite vame? V policijski lambo, ja. A ne pripravljaj ga malo z mano? Gospod Maj Bodlaj. A da pridi malo z mano, kolega. A pa je? A tako imam policaja, a tako imam policaja. Ja, loga, če bo not, pa ču ga dej. Bo not ču ga, da. Gospod Maj Bodlaj. Povejte, gospod. Kako je vaša organizacija? Kakva delate z mojim avtom? Kje je avto vleka? Odklenal ga bomo, da ga sam pre... Gde, pa ja, ti si moj? Ki, ja, ne, ne smeš, drgač. Lahko, gdje ti moj? Gdje si moj? Ja, what? Čez vrata. Meni se zdi, da je malo čez vrata, pa... E, mrtu, šti, e, mrtu, šti, ja. Mrtu, mrtu. FPS je jak, to veže čisto vsak. Oh, kjer diš? FPS je jak, to veže čisto vsak. Ne gdeva, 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 begi. A? Gremo kaj ropal, gremo kaj ropal. Mi smo li zropal, stari. Ne se zajebavat, stari. Ne se zajebava. Unik je zakaj s policijskim lambo tam huda. Ja, je bil raptor. Zabar prta vrata. Sem ga dihal, ga je kot specialcu bil.
Bilo je 4-1, pekat specijalca, enga nikoga poču. Jebote. Ta draguljarna se še zmeru glaša, čak da bi zagledamo lahko ena draguljarna osekat s tem dimom. Mesto tam. Ne, da goljan ne dam 40 minut, pa se zelo smo 15 minut ali pa nekaj tazga smo zelo spušali, ali pa gremo nekaj drugega, ker ni tako da ujebote. Ali pa gremo spet na trgovinico. Ja, gremo ropat, ja, gremo ropat, ja, gremo ropat, sam čaki. Ja. Te pa tak vrej, ne? Jojo, volda. Alo, veš kako meni lega, stari? Kaj mi restartati? Te pa restarti. Kaj mi pa gremo? Gremo laboratore. A niso to že ropali? Ne, niso. Gospod. A. Pa, imate vi kakšno tisto, se vete, ne, da ste skupaj tisto. Poto je venizlace tisto, se vete ponovno. Nimam, ker nisem jaz šef. Jaz sem sam noter. A niste. Ne poznam niti šefa spoh. Daj gremo samo to, ali? Kva pa gremo? Gremo to rupat. Kjero? Daj gre to s najnim avtom, najni je Federico. Ja, daj en avto, ja pa gremo. Še nama daj en hiter avto, daj en avto posod, kaj je hiter. Bo te primili. Daj primi ga pa gremo. Ja čaki, če moramo unga še. Kje si džubre, pos. Čak, en ga prime, okej, kolega. Ja ga, mes nisu. No, ja pa... Nisam ni logan. Dej. Da, dej čaki. Čaki da gde iz mjesta pa prije nazaj. Dobar dan. Gde si? Se možeš ti kakaj da bi mi više več, da bi več? Ne, po moje ne se to. Okej. Zdaj sam počakamo, da prije nazaj, pa gremo. Dva bi to tudi. E, sem prej 3-1 zmagal. E, samo robimo ključek. Ključek bi robil. Ja, imaš ključek, da gremo ropa. Maš USB ključek, te moramo iti drugače na trgovinci tigre. Ne, nimam. Daj pet ga kupat. Pet ga kupat, pa prijeti nazaj. Ja, USB ključe. Ja, idio. Ja, daj pet ga kupat, pa prijeti nazaj, paj. Ja, oglasi, kdo si jih je zmitlil. Ja, jutro. Kaj gremo mi, ako hitro gremo s ključe, kupet vid, pa tu čakte. Ja, še nišu. Ja. Ali pa daj, ite kar na laboratori, vi prijem jaz za vame. Dobro, gremo, ajde, daj. Čakaj. Vid, pa Rita. Ja pa ne bomo valjda s temi jajci bilo. Ja bomo, to je najhitreje auto. Joo! Daj ga prim. Evo. Rabaratori. Rabaratori. Tamo da rabaratori. Ja, to je dom zim, kaj zim, wow. Ne, to je... Kren. Tega pa nisem vedel. Zakaj na men pod 6 sledi? Spel mafija, kaj sem mafija, kaj ti sami? Ja ne, to nima, to pa samo on drugo, ki mu je dal najbolj kaj sledi. Tole še dropamo čet, pa gremo na full senda malo pogledat, kaj je noga v policiji. Razbite like čak, doći ni like u streama. Pa me kurati znači. Gdje sam 800 kg matam neke. Prpnite se.
Piši, ga imam 6 miliona. Ja, lepo, delaj. Dobar, nice boost. Ne, Rajna će boosta. Ja, ne, već boosta. Raj ne boostat. Za koga je unzlo? Kako njega da se... Znam pa je svanga pa leto. Alo, sam unzlo na bordaži kur veli. Kako sam na kapuca ne stavio? Dođite se zdaj. Ja, kad to bremze spokojno. To ima bremus. Ujim, redu je. A se da ljuta? Ti se sve već navozim, ti to gre 5 na uro. Daj, neće tražiš je auto. To! To! I mi sam zavit u kućes. Pa ne bi to uvijek! A ste u redu, si u zadi. A preživeli bomo, sam ko bom sjebo mi lajfa da tam stavim na mogu se ne prvoj za prijelazda. Ne moram spavit, če ne gde u kran, ne gde. E no, da ne gre li kakvi auto stari. Pa ta Lambo, kdo je to pizda, ta li bi šel? Jedan od vas, mali porovo. To je tak teren, stoji 4x4. Svi to ni opa, ne? Ne. A recimo da smo si prvi sodi prelivani iz... Čekaj ga, laboratorija. Pa dobar, no! Gdje, a da sad me poriva, stari? Kam jaz tebe porinu. Ma porinam jaz mamu, stari. To ti pa ni naš, to ti pa ni naš. Pa ni naš, ta poče ni naš. Gdje, ko bo začeli ropat pred nami, sem kuri. Ma pa prevzel rop, da. Dočite se, zdaj tole nima vremes. Zdaj, ko je bilo ropa, no. Oh! Joj! Ok, još gdje mani iz tega auta, stari. Sve smo u redu pač šli. Pa sam ga pospravil, to sa pa refleksija. So pa refleksi. Ja, če je strelil. Če je strelil. Pokličemo višjo silo, pa rečemo, da ne pomagamo, pa imamo za talca, pa imamo za talca. Samo pomagati. To je velika cepič, to je velika cepič. A se to zapre? A to avto zapre? Dej pridite, gremo. A veš, kde je to? Dej pridite, gremo ropat, no. Koliko si rekel, da pohodi? Miha Čeklič. Lo. Tum, ko ljubiš staj stengic po Ljubljani izložen. Nosim ti dol. Dej pridite. Dve kruhi za en. Zdaj pa moramo mi to ugotoviti, ko se gre ropat. Pa da bomo mi tu USB sploh. Gdje kdo ima USB, ti kao imaš USB 5 ropa. Ej, gremo v radio, Na sve ne rabimo biti, kak je? Ej, daj nekaj sam povem. A? Rabiš fuge, rabiš fuge, rabiš fuge. Ja, daj, imaš. Imam valjda da imam fuge. Daj. Prake da ti dam. FPS je jak, to veži ti su sak. To je to. Alo, ti nekaj povem. A? Za eno celo... Pač, dve fuge moraš pejeti za cel neprebojac. Samo prvo škotljica, to je samo škotljica. Prvo moraš uporabiti. Aha. Znaš to? A. Ja znam, da. Ej, dom se, gremo samo tam kaj čakati, pa jih strelamo. Ali bomo ti strali, kaj? Ja bomo tle not, kaj tle po moje, ali sem odšle pogajati, ali? Pogajati? Jaz sem že ropil. Moraš se pogajati, pa jaz 800 sekund moram ropati. No, pejte ropati, mi bomo se pa pogajati. Ne pa počakati. Ja, on nima USB-a, ama. Vrat nima USB-a, zdaj sem jih pa fuge zapas. Tak je se idu Pablo. Ja, sedaj so šli. Te sem že probil, iz kjeri pa so. Kje pa mi bila čisto zadnji, ali kaj? Ja, ne, veš kje, po moje najbolj, da tam nadal za unijo škatlo, pač tam takoj na desne, po moje najbolj spod.
To pa je ekipa za dolpanje, kapa. Dan dan, Daxo. Unga sem skril, da ga ne bojo najdi, da ne bomo biti revive. Sem prav. To je domzi grup, tako je. E tole je dober gun, da gač četa, je to močan. A je tole močan gun, kam imam jaz. Gremo v radio, gremo v radio. Če jaz ne znam jet. F5. A mislim F1, imaš ti vredno. A ne, se je. V kjer razlezo? F6 imam po moje, ne nima. V kjer razlezo? Je mene preizkuješ. A ja. Ne vem, kaj ne, mene dela to. A pa čakaj, gremo v radio zvezo 2. Halo. Kako to delaš? Ne vem. Kako to delaš? F5. Pa daš pod emotes. Ja. Pa daš VC emotes. Pa daš band dance. Kje je se to? What the fuck se dogaja? No veš kaj lahko damo? To lahko damo. Kjero? Taj hudo. A pa tole? To lahko damo, ko pride. Brz, ples ne moram. Dobro, ni moram, ali taj. Harm wave. Gdje gremo peč, če se začeli ropat? Kva su ja, gdje ti li imao uti? Tamo ostali, vse je živo. Ti ga imao za svak njih. Da su vsi imao uti, bro. Can't see. John Cena. Daj bom dem hejtec. A z dropu? Ja, ne bo policajal. Kje pa bom tvoj prijatelj? Že gre. Dobro. A si z dropu že? Ja ne, ne gre, ker moram biti 8 policajal. Gremo v glavno banjo. Dobro. Tak, imam jaz auto vzem. Ko se re? Ko se to odpre? Ti red debil. Domzi, ne možeš iti s tem auto. To vam jesla je najjače auto. Daj ga imam za moje, bomo hitrejše. What the fuck? Prid. A gremo yellow jacka, gremo yellow jacka. Yellow jack? Ne, ne, gremo glavno banku. Ne, kaj je že bila dropana. Banku, potle po yellow jacka. Je pa gremo glavno banku. Banka je bila že. Kaj? Banka je že bila, gremo za yellow jacka. Ja smo prej samo šla glavno banko. To je brez veze, nekaj pa si igla od nas. Ne, da imate i tak počene gume, zato sem še s temo. Dec smo. Evo ti ga tvoj, taj jajko. Če to ne, nima brems. Ja pa kaj se pol kureš tam? Ja če nimam druzga. Ime doma ta pa počne. Ne, sam smo lapši izumni, ne bojim je. Pa zdaj bi že bili tam. Te ne bi ti vzal tukaj jajc. Cool sand, idemo, evo, sam tole drop. Tam yellow jacka še probal. Ne, najboljši. Prej boš ti prišel do Yellow Jacka, bo vrno mo leta. Tak, je Yellow do Yellow Jacka. Kje je to? Čaka, zdaj gremo na? Zdaj. Yellow Jack. Evo, zdaj smo na cestu, končno. Vije se, jo, to je že vsak.
Koga, res nima brems. Pa pa zunim smrguti in server, in tega ne boš nama. Ha? On smrguti v server. E se ga še ni v zun. Opa. A ni otvrt, ta ovo zunim. Sobota se odpre. E kako si sam to rekel, da si že to sobota? Ja pa je bil delay. Že pa je to delay od tega. Svit bonanza, to pa. O jebote. Kaj je rekao, nisam ne slišao? Ne vem koga govori. Neki Yellow Jacka. Yellow Jacka! Yellow Jack! Gremo čez čop. Jacko, gremo. To ni čop. Yellow Jack, a? Pa, sam ti bacao za... To zmagamo i... Ja tam! Ostavite na streamu, dom. Ok, da najdem se spremo pomerače. Ko se pa ropa? Ne. Kje se pa ropa jela v džaka? Ni blipa več. Jo, pa se zajbavaš, no. E, ti gremo glavno banko pojede. Ja, če rabimo čakat tam. Pejte glavno. Joj, zdi se s njimi jajci do tam. Joj, je loži neki z ropama, stari. FPS je jak, to veže, če so vsak. Kaj je čop? A si vidimo, da slo, kaj je ono, RP, ko smo igrali, pa ima nula playerjo. Ja, zdaj ima nula playerjo. Propadlo po kot, nema nekaj. Ja. Ja. Prvi hod za pravo. Na te dva. Ok, ti kar ropaj. A pa ropa že? Staj že ropa, kaj? Ne. On bo ropa, svišak dobro ropa. Ejte, kaj začne ropa? Ja, pa ropa, kaj se znaje, bo ne spred. Ejte, kaj začne ropa? E, kjer je vhod za pramo? Sprednji. Radio antena. Remotski val. Drse. Opa. Kjena muzika. A ti veš, kje je glavna banka? Ja. E kam parkuješ? A je to od Miha Čekić. A tu kista? Je da buljska. A, zelo je glavno. Na glavni banki že ful specialne. Veš, na glavni banki. Kaj je z buljsko? To je muzika. Gdje je tukaj? Tukaj je hodje zaprt. Kako je bilo ove upano? A sam vam rekao. Ko je bila pravka roba, ne znam to pravila. Dej, pa pa gremo trgovino. Regulijarno, vas podatkov, FBI. Regulijarno. Strela, ali pa ti strela, pa se vuni strela. Počel sem vse gume. Razbol se je, za ne mogram. Kje puta? Miha Čekić. Ja ne vem, pa se je spežal. Vega, ne se bo. Vemo. Kamramo vas. Ja, že šu. Še enkrat lep pozdrav, poglejmo trenutne temperature. Šloven grad so prej. Kaj kusta ja? Ne, Miha Čekić. Kde gremo prej sko? Rock a go, rock a go. Ma dej, no, ne da se mi zdaj to. Rock a go.
Ja sam bangan, strelam. Policija gde, alo, policija gde, policija. What the fuck? Majke mi, ja gre u pulu sence, da, da se mi bi. Prije pet fulka stari roke god. Pa mi je pa sam radat djema. Gledam full sense, stari. Gledamo full sense, ajde. 1.70 folka je gore. Obožujem moj wallpaper. A ne da je lep. Realno jak. Realno jak, kaj da fuck je bo. Ma pride o eni roke gorim, pa ja DM-o joj. Zato mi to itak u cest gubu po moje, kad sam imao. To je manj šteka, ja... Andraž Gaming zele, za enkrat mi zele dela komp, mislim neč ni FPS dropu. Ne na full sendu veseljaka. Ja, če bi bil na full sendu, ni veš veseljaka. Ne moramo radio poslušati sem v puci. Žal. Ni ADM, če bežiš. Ja, je. Zakaj? Pa ne more te ubiti, stari. Tudi če bežiš, zakaj bi te ubil, a ne? On te lahko ubije, če strelaš nazaj. Če pa jaz bežim, pa lahko grejo sam za tabo, zakaj bi te kar ubil. Nisem jaz niti strelil. Pave patrulja. Pave vam. Open bag. Spektor 3. Vlada. Ja se vim, sterk. Si za to. Gremo, ja. Pištolca mi jaz mogu malo zamenjati. Pištolca je že kriza. Se 93, imam še odvoz vozila, zdaj veš. 421, 10, 41. 421, po hitrem postopku lepo prosim, če bi pršel pred glavni vhod policijske postaje. Hvala lepa. 421, 10, 4, sem že tam. Ker tukaj le imamo velikega sranja, neko streljanje, kroženje, driftanje in tako naprej. Sem že tam, evo. Enega našega, kako vidim, ni v radiju. Pred glavni vhod, to je zgodi, ano. What the fuck se dogaja, actually? Kaj pa ta? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja, kakšna je situacija? Ne vem, čudna. Zunaj je bilo streljanje opaženo, jaz pa zdajle trenutno nisem opazil nobene osebe, katera je streljala, tako da ne vem, kaj se dogaja. Ja, gre malo pogledaj. Opazil, mi smo opazili tega motorista, kako je izgledal. A tle so tosti na tleh. A to od koga od vas? Tosti. Vmes sem ga vzel, sem jih lačil, nisem še malce. No, moraš, ne morete jih pojesti. A, pa res. Ja. Bohaj, koliko je to stvaro. Ne vem, kva so tle imeli. Sto sedem, ne vem, no zdaj ni dobenga tle okol več. Ne vem, prej sem dodal pred udmo vhodem, je se je nekaj vozil. To so zihar majkiči. Možno. Dobar dan. Živo, kolega. Živo, živo. Kaj zdaj? Ja, noč. Izmeno. Ja, greva malo na patruljo. Kaj pa ta dela tle? Do. Ma ne vem, nekaj si po maje malo skrpadil.
Все тога прийде, я паюсь. 702, бусте першу на поліцейського, попей. Матч, беремо. Да, 64, сон, заключим поступок. Все 4. Та нісам веч начальник. Нісам мел цайта, па сам реку, не ме да доли начальника. О, бо, ево, дали ме ні блин цайт. Дай ж бил, а стикай бил ме істо. U ponedjeljak meni je bilo, sam se vzel malo faraj, malo na chill, malo za sebe. S nedjeljo sem bil, v subotu sem bil, kada ima šiht na full sendu. Ja. Ah, no, jaz pa zelo nisem veli imel, ko sem imam še izobraževanje izvan glavi, a viš. Ja, se jaz tudi, pa ga tudi malo manj morem. Ok, mi pa še zelo sladoleti z meka, četmajk. V svetu, ko so kar si debel odpovedi, pa... Do pa, pa če se spomnim une, ko so dal, pač... Lajra, Stanič. Ona, what the fuck, kva pa one? Pa Stanič. Kaj pa ti jaz, jo. Stanič je zdaj praševalci. What the fuck. Pa Huskič. Ja, v klasika, nimamo niti enega več ženske. Kolikrat sem jaz videl, da je nal ženska dolž. Ajde, Audi. Ven, copaj, gremo. Evo, vse ženske so šle ven iz policije. To ni za ženske, divo. Realno. Pa vedo, da bo tako. Gremo na 10.83. Ajde, a ni 85. 83. Kaj so to spremenile? Da vrata saj zaprida zboj. No. 823 razi zezi. Kolik nas pa je zdaj sploh še je v policiji? Moraš od 10.83. Ajde, kode. 1129.10.83. Veš, zakaj dala odpoved? Zakaj? Ker se med več ono našo akcijo, neko imamo zdaj ono skupinco. Kjero akcijo? Malo to zasebno, kad si to spogovorim, ampak v redu. Ja. Je ona hotla iti delati helikopter. In potem ona ni mogla iti na helikopter, ker so jih drugati grozili, da je bojo vrgli ven. Zakaj pa ni mogla iti na helikopter? Ja, zato je dala odpoved. Zakaj ni mogla na helikopter? Ker imamo ono našo sedež. No, zastopam. Mi ga moraj če en dan kupat mu neke avte, ali pa kaj, da malo zapravimo keš. Jaz imam 800 jurjev na računi. Jaz pa 909. Mi boš dal 50 jurjev, pa smo na polovici. Se boš zaslužil, zdaj gre vas pet uzigen plačat, če se je kaj nabralo, mis, kaj me ni bilo. Kaj, drag pa noč. Vreta noč, ja. Čakam novo leto tega mesta. Res tudi, ja. 402 na potem na postajo, 107 se vidiva gor. Ravno kar sem izvedel zelo hudo novico. Tašno. Se veš, ko imam drugo izobraževanje, ne še, poleg moje službe. Ja. Sem ugotovil, da imam 3 ure psihologije. Au, to je pa težka. Če 3 ure športna je najboljče, pa psihologija, pa pa rip. Dan dan, gal, pozdravljam na streamu. Pas pas. Pas pas, razbite lajk, če doči ni lajk v streama, da prijemo do 80 lajkov. 80 všečkov. Se upravičujem, če bi mojo malo možganjčki bolj slabo delal. Moram se še zbuditi. Jo, hlad. Sem tudi na podobni šoli. In kaj se kaj drugače s tabo dogaja? Ma neč, koliko sem rekel, malo te izobraževanje, pa to imam izvan glave. Pot lele v mesto, pa neč. Zanj sem parkrat prišel v mesto, pa je bilo tako, dva policaja sva bila. Tako da pač ja. Skus je bil, ti sem bil jaz. Ali enkrat nisem bil ne. Ne vem, ampak v glavnem ni nobenega sploh. Pač nobenega dela, ni nobene ropa. 922 za kakšen nosok je na policijski. Ja, mi da malo čaka, če bo kdo. Štiri naprej, povejte. Če bo kdo kaj kaj. Naš kader se je ful zmanjšal. Zdaj ne vem. A veš, koliko nas smo padel? Ah.
Iz 42 na 29. Kaj pa... 42, je kakšno noto v celicah, kaj tlele reševalc pravi, da ima klic. Pa je kdo poškodovan dole? Kdo poškodovan, da ne pravi? Evan Taliča. Kaj pa? Povedal nam je zakon o registraciji orožja, zakon o cestnoprometnih predpisih, ko nam je povedal, kako možeš pravilno odreagirati, ko nekdo noče upraviti alkotest, kako pravilno upraviti promet. Ko nam je še povedal za kazen za neizpravno vozilo, neki zakon je, sem se nisem točno kratil zapomnil. Vem, da je za, če nima orožnega lista, mu lahko reče, da si bil aretiran zaradi zoro. Pesa? Zoba. Zakon o rabi orožja. 042, zdaj bi jaz rabo reševalca par celice. ZCPR, mislim, da je zakon o cestno prometnih predpisih, nek taga, ali ZCP. Ja. Pa kaj je... V celicah nobene... mi nobene osebe ne zavesti. Ne, ne, imam jaz. Nobene gre če zadeča. Tako je nobene lajka na motornih vozili. No, vem, jaz nisem bil. Ne vem. Oh, ja. Enota 107, 10, 83. Ja, zelo gledam na auto. Sem ta šel pomače zeleno. Enota 808, za vse policiste potreboval bi dva prosta policista na policijski postaji Vespuči. Premožena deča luč. Če je mogla mogoče, če ima kdo čas. Kot, usedite se nazaj v auto. 922 pa predalo. Dobar dan, vozniško prosim. Nijem sabo. Pa en osebni dokument. Nič nijem sabo. Veste, zakaj smo vas ustavili? Ja, zaradi... 922, če imamo kakšnega tega lista, bi pravda. Dajte pravda, sem ugasen ta auto. Okej. Okay. Povejte mi ime pa priimk. Stefan Miklic. Stefan Miklic. Tako je. Ta mal. VKN 692. 104 922 sem pri... VKN 692. VKN... 170 na poti na zgornjo garažo zaradi zaplembe. Pa bo šlo naprej. Stefan Miklic, to je od njega auto. 107, 104. Piralice nima, ima pa kar neki. Vozniško dovoljenje sicer ima. To ima. Ima pa kar neki. Prometne kontrole, poročilo ima tudi. Pa napisali eno za prevoženo rdečo luč, ne. Kole gospod, napisal bo eno kazno za prevoženo rdečo luč. Dobro. Da mal, da zabijam, koliko so že te kazni za prevoženo rdečo luč. Šest judjov je kazan, kako je lahko šest judjov? Metni prekrčki. Toliko velik. Štiri judje je. Ne, tri judje je. Dobar dan, kolega, kaj sem zamudil? Že. Prevoženo rdečo luč, mava. Koliko je to, štiri judje? Imamo kršitev ZNPRCP. Ok. To je koliko štiri judje, Ana? Sekunda. 4 ure je prevoženo luč. Kako je? Malo se je vzdelo. Kolega, da preverim. Ali pa 3. 4 ali pa 3, zdaj sam da vidimo. Dobre, ti kromiru. Prej so bile preniske kazne, zdaj so se pa vziganile.
Kaj imamo? Prevožena rdeča luč. Tri tisoč do štiri tisoč. Ma, dajmo 3000, poj. Hvala. Ne, 3000 je čelada pa črte, 4000 je prehitevanje, rdeča luč vožnja po napačni površini maska v prometu. Tako da dajmo teh 3 jurje pa končaj. Ajde, aj. Bomo malo prijazni danes. Evo, gospod. To, okay, prosim, sam, če si vozniš, pa če odihtate, da te imeli v fizični obliki, se pravi, da ti šli po izkaznico, pa to, da so te lahko vozili. Gospod, mi sam povete vaše ime, prosim. Okej, Stefan. Stefan Miklic. Tako je, rojen 19. septembra 2000, če slučajno. Dobro. Okej, okay, hvala. Okej, hvala vam. Dio. Se sam malo zamislim. Ja, takoj prijem. Ja, bom on pa profil uredil, ne, to. Stefan. Čus je za en active zone. Proteinski puding. Živeli. Nisam niti šust sad sploh reptat. Gremo dalje. Evo. Sve si mu dao sam privoči na rdeču, ne? Ja. Ola. Okej. Drugo je vse imel, ne? Vse štima ostalo. Okej. Zdaj sem šel malo čez mojo kamerco in sem pregledal, kjer vse zakone bi je dobro vedit. Zdaj, a si pripravljen? No, daj. ZPRCP. Zakon pred. To je dobesedno, to so prevožene rdeče luči. A. Zakon o predpisih v cestnem prometu je to. Če se ne motim. Pomaž ZMV, to je zakon o motornih vozilih, to so LED lučke, ne vem, zatemnjene šipe, to kar ima on. Pozdrav. Da, da. Kaj se ti bere, če se zaprti šipa? Ne, se ti. Da, si ti vole. Če sam mislil, če ima jaz odprto šipa, on ima... Ti imaš odprto, on ima zaprto, ne, se čuješ, stari. A si glup. Ne, sam mislil, da ima odprto, škoda. Je bravo. Oj, Majo, zdaj se zdaj malo tamo, tlijo. No vidiš, da Majo odprto, vidiš svi njega. Kva Majo odprto? To se je ravno kar zgodilo? Ne vem, kva je bilo lih kar. Pol ima Zoro. Pa ima VBMK. Ne, sem to res dobro vedel, da če te bo kdaj kjer začel tako malo zajebavati. Veš, kaj pomeni Zoro? Zakon o orožju. Pak si jedan. Pol imaš pa ZN pol. To je zakon o policijskih oblasteh. O. Pa imaš BMK? To tudi. To je ta glavna. To je ta glavna, ja. To te kdo zajebalo. Ne, sem veš, to je dobre. Te so dobre, da veš, da mu rečeš to, pa bo te sam začel gledat. Ja. To je res. Ej, pa veš, kaj zdaj moraš narediti, če oseba ne privoli v alkotest. A. Moraš ga pridržati ter ga odpelati na policijo, na reševalno, na UKC. In ga mora en tam pregledati. What the fuck. Pa sej, tak da ja. Mi sploh nimamo alkotestov. Ja, vem, samo moraš ga odpelati v tole.
Ampak kako testa nimamo sploh v fizični obliku, kako lahko mi preverimo? Alko, če nimamo... A če ti bo zgledal pijan? Ja, ampak če nimamo alko testa. Veš, kaj mislim? Ja. Nismo ga niti... To so nam rekli. Bolj, pa če... Veš, da ga zdaj lahko tudi pridržiš, če ti on noče povedati osebnega osebni. Če ti noče povedati imena, datum rojstva. Ja, sem to že odskost. On se ne upošteva. Ja, sem to že odskost. In ga lahko ti pridržiš, da ga odpeleš na policijsko ter mu odzameš prstni odtis. Bo. Saj ni to že skos, da te ne upošteva, da ti ne pove imena. Ej, tako moč zvedati ime, če hočeš kazan napisati. Avto je to. To je sam. Ja, za kazan je davčno že dovoljno. Ja vem, ampak še vsem treba povedati ime. Kaj se pa ti zamisl? A bom kdaj te krešave uporabil? Malo, eni ropaj, eni ropaj, eni ropaj, pa si pa. A že res mislil. Ti ljudje 900. 17600. Gremo naprej. O, padu so me. Zdaj si si pa kombinizon umazal. Kudac nam je. Zamo... Nekak sem hitro šel noter v avto. Ste prav. Zdaj mora biti počasna policijska, ker boh malo nevihta. O! Pada drgač. A bo? Tak. Torsko. Torkovsko. Še to ne. Imagine da nisi u torek torkovsko. U, nepravilno parkiranje, lej. Kršenje ZMV-ja. Kaj pa je oseba, pa ni. Ti si dobil vso presavko za valeto, a res? Pa si ti rekel, je ona te prekla. Ti boš ostal v policiji do novega leta. Ja. Verjetem. Pa ne pa druzga. Ustaneš klošem. Špa po en stvar, itak ne bom umrl. Mislim, itak bom umrl. Verjetem, ko bo meteor padel, tako da... A bo nov pršel? Bo zdi kakšen drug pršel, ko bo zamenil moje pozicijo. Verjetem, bo on bil pripravnik ali pa kaj. Pet kontam, da za naslednjo sezono, ko na full send bude, ne bom takoj stal v policiji, ampak... Če imaš ti sorodnika, pa bom pa je prišel. Pa greš ti do direktorata in mu rečeš, ja, če jaz ne bom preživel velikega poka, si prosim da piše njegovo ime, je pripravljen vstopiti na mesto mene. Aha, jaz sam, če bo dost... Če bo toliko izobražen, kaj jaz. Da toliko izkušen. Če pa ne, pa bo krize. Pa, če greš zdaj ven z policije, Pa prideš ti, ali pa nekdo od tvojih ja vem. Nazaj, boš bil spet pripravljen. Ja, to vem, vse po eni strani bi bilo to urmo verjetno všeč, da spet od začetka malo. Bi šel. Od začetka? No ja, un ta drug. A ja? Ja. Zakaj pa misliš, da bi mu bilo to všeč? Ma tako, da se kaj dogaja, da se spet malo začetka gre, da se malo, da se grinda pa to, pač od začetka, uno. Pa da pač na nov spet malo sistem spoznaš, kad je novega, pa te zadeve. Znači, če bo kak tvoj sorodnik prišel, se bom zmenil, ga bo imel moj sorodnik inštruktor, bom nekoga ženatva. Ali se bom pa skril, v tvojo skladišče bom šel, v tvoj basement. Prav. Imaš sploh kak basement? Nimam, ker nimam niti bajte, jaz živim na policijski. Veš kaj pa jaz živim pred policijsko. Mene mislim, da če bi vrgl pred policijsko pa rekel na znajce. Bi jaz menda pred policijsko stal pa tam pol ure študiral, kam da igrem. Ja sej, kaj je toliko velika.
Nekaj ne bi vedel, kaj ne delam na mestu CIA. A ja, to misliš. Kaj si pa ti mislil, kaj je veliko? Ha? Ne vem, ne, kaj je veliko. Kaj imaš ti kako veliko orožje? Ne. A imaš ti težko orožje? Velik pendrek imam. A jaz velik, a... Že res. Pendrek je velik. Veš kako velik je pa moj pendrek? A res, Reptar, in kaj rekla? Koliko je tvoj velik? Pokažem moj pendrek. De. A ti ga pokažem? Ne, de. Nič ne vidim, I can't see. Ne vidim. Pa pa je tle na tleh? Smeti. No, klasika. Neč pa počakamo tle, do nevihte. Po nevihti bomo zopet spet z vami. Pa bo patrulje. In nam dej švigel. Po nevihti. Pa kmalo se spet vidimo. Jem pogledat, kaj se skriva, kaj v moji omari ti. Moja mami. Čakaj, če zelo bo nevihta. No, ti skok veš, kje je v tej policijski? Gledaj to. Carbine, special sniper imam jaz še tle noter. Drugač meni se malo pištola znucala, že trajnost je na 48. Moja je na 82. O. To pištolico imam že od svojega samega začetka. Ja, jaz tudi, ja, zdaj vidiš, kako se nič ne streljamo. Roke gor, roke gor. Čakaj, da se svikam. Oh, baby, you know just what I like. Yeah, no kidding. Lojzek, pomagi mi. Ej, se vidimo po nevihti. Legal. Ja, restart chat. Radne, pozdravljaj na streamu. No, zamudil si malo pjuče, rad pi, malo ko smo ropa. Pa so pa RDM-a, zdaj sem šel pa na full send. Zdaj na full send sem komi začel. Deko distrek, če se še spomnim. Da li se spomnim, stari. Tako se enim to da, stari. Eš, kam pa je zdaj pogledal, če jaka vrbnjak, gor. Ja, kaj vem, da je gor. Najal se. Pej mi pa rekel, stari. Pej mi pa rekel, če gre lahko z mano klic. Pa se pa ne jav, vse. Ja. Server is starting up. Telefon opet zvoni mi, domzi, brate, jesi ti? Jesam. Idem sad kod pulsen da idem. Oh. A je bilo doskej vek, da je bo nova sezona, drugač plus 7. Neč se ni dogajan, draž gaming. Zdaj so dolgočasni. Zdaj je vse dolgočasno, stari, ker
na full sendu, zakončuje sezona, meni se nič ne da več. Drugi sredi so pa sam PvP-anje. Šele marca. Šele marca bo nova sezona. To je še en mesec. Mamo je delo en mesec, to bo umrl. Pa čemu umrl? Zakaj mi to paša sladoled iz Meka za da jes, z jagodnim prelivom? Pa čalok se že konektor gor. Ega no. Ne doci ga, ja v moje rute ne fura glava. Žal. Neč ne fura tle, kaj sem jaz. A, čoloh, stari. Gremo na server. Bor pripravljen na rob laboratorija. Lahk. Ja, zdaj pa končno. Zdaj pa. Rano fura sam poštar. Ti zdaj tuner na full sendu. Brat kvas dol padel. Brat je padel dol. Od policaja oziroma specialca na tunerja v full sendu. Me zanima, kaj je to za en intro tle na full sendu, kaj god. Kje so ta video dobili, kaj je to za ena scena. Tem vzal da pištola registrirat. Ja, jaz ti jo ne moram, brat. Če pa res maje, če nočeš prijel to policijo, pa bod stilno, stari. Ne, zapti lepo pričuno to policijo. Ne, brat, ti raj tuner. That's a great picture. Marines, I'm proud of it. That's a great picture. Ne, no. Bod pripravljen. Damn right. Ne pusti ti Nemc. Zakaj te ne pusti? Ne piše. Je pa še parkrat ne piše. Ne piše direktorju glavnemu. Pokne se policajo. Pre nas je bilo ene šest. Pred restartom. Tako da ja. Nekje nas je, ne? Bud pa prav. Nikolaj Najglič v Zniško dolenje. Kaj pa to dela pred me? Bom zidrl ti kop, vprašaj. Že. Dobro dan. Kaj, greva? 499, 10, 40. Jaz sem pozabil radio zvezi. Zakaj bi hodil v zvezo, če sem sam v zvezi? Čaki. Zdaj so dva. 421, 10, 4, 1. 499, 10, 4. Kafeterija. Kje pa se jde dol? Ne vem, koliko nas je, 29 nas je vse skaj policaja, nekaj tazga. Bod pripravljen. O! Na rob laboratorija. Od kje pa ti to poznaš? Ne vem, en rapper to poje, ko ga skozi poslušam. Ja. To si že slišal, roboratori. Roboratori. Veš, da pa je dobil še opozorilo, če tečeš po policijski postaji. Ne, to sem slišal. Ne bomo opozorilo dobilo. Ne smiješ več teči po policijski. Zdaj mi audio in gremo na 10.
83. Zato, ker sem rekel, da mi dajo dol za tega malo dunat, ker nisem bil toliko aktiven. Ja, na 10, 83. Ta pa če pozdravim malo. Nekaj, da se vam malo usmilim, če da ne bo toliko prelahko, da vsaz ga ustavim. Bomo zelo nekaj malo bil na easy. Da sem malo usmilim, stari. Ne prelahko, stari. Ne prelahko. Če ne vsaz ga ujamem. Greva z Passatom. Boš donat? Ja, z motorjem, ker si bežu, džabe. Več za avtom bežat. Motorjem, valjda da se zbeža. Sem vzel Volkswagen, zato da jim dava malo šans. Dejem, ker deš začel padat. Pod men pa ni drži. Pod men pa je drž. Po 70. Optika še zmerni zrihta na tle, na tem, če luči pač gre. 299, 10-4. 291, 10-4. Kak ti reči 10-4, to je majke mi legendarno. Pogre, kaj je faks. Dva predmeta za enkrat narejene, še dva imam zale. V petek pa naslijen teden v torek, se mi zdi, da imam še enega. In to to. Za ta semester. Opa, šepe je pršil. Ta naj je skoraj zbol. 0-4-2-10-1-40. Mam regicer skoraj. Dobar dan, gospod. Dobar dan. Dobar dan. Aj, kaj smešan ga? Kaj pa je tako smešan? 922. Dobar dan. 4. Zdaj, gospod, dajte prosim v vozniško pokazati pa en dokument. Osebni. Kako je, ja. Ne, ne morem ti jaš. Spot, my lunar! Tako je. Pa, sam mal. A še osebno dam. Še osebno, ja. Evo. My lunar. Ja. Gledaj, veš, da je tle v avto, my lunar. A pa ne ga jebat. Dobar dan. Spot, my lunar. Gospod Majlunar je bil ustavljen na ta lep torkov dan. Tako je, tako je. Je šmen. Kaj smo videli, Pavel, eno narobe prevoženo črto, rdeča luč, povzročite prometne nesreče. Prometne? Skor. Ti mi peš kazni govoriti, ti pa samo piši. Zapelal, malo prehitr ste zapelal noter v ovinek, ne? Tu pa res, jelaj. Homologacijske papirje imamo. Ja, men da imamo. Men da imamo, dajte kad stopte ven pa pokažte. Ne si zabdekla, what the fuck. Kar ugasnete, lepo stopte ven, homologacijske papirje, to je to. Vzame papirje je. No, to. Evo, lete gospod, izvolite papirje. Čakajte, imam jih še na telefonu. Ne si da jih še imam slikane. Ja, no, bo kaj s papirji. A ja, tako, pizda. Ja, to pa nimam sabo. Čaki, ne, ne, mam, mam, mam. Čaki, koga jaz lažem? Čaki, to mam. Pizda, nimam, samo registracija, pa zavarovanje imam. Ja, to pa zdaj zna biti problem, ne, gospod. Ker tole vozilo je neispravno za cesta. Mislite, pa sej... Kurba, reševalc me je spet nategnil, prokleta kurba. Kaj se nategna? Ma, menil sem svojega BMW-ja za tule. Ja, nimate homologacijskih papirjev, gospod. Dajte prav sem my lunar, sam malo da preverimo mi v sistemu vaš ime in priimek. Je že bil preverjen. Kaj smo najdeli? Ja, oseba je čista. Ima vse vozniške kategorije, ter osebno izkaznico, avto je pisan na njega. Vajte, zdaj... Profilu je čist.
Zdaj po postopku bomo zdaj tole vozilo bo treba zapleniti, ne? Ker tale spoiler lahko kadarkoli na tla pade, ni nek homologirano nič, se vam lahko trga dol, ker to morajo mehaniki pregledati, ne? In če je neizpravno vozilo, pač že ne sme biti na cesti, ker ogrožate sebe in ostale. Pa dobro, sam prej mi noben polcaj ni nič rekel, no, kaj mi je stavil. Pa niso bili dosti pazljivi polcaj. Oziroma... Možno. Lahko poveste prej ime in prijem polcaja. Ma, kaj pa jaz vem, kjer je bil. No, nič mi ni niti rekel, ne. Tu je fora. Niste vprašali? Jelej, kaj ćemo, ne? Smo gospod kaj spil mi danes? Pa nismo. Niste? Ne. Dara, kam pa greste zdaj? Šiht. Šiht. Za hihtnul so te orožje. Ma, to je še od... Če ti tako lahko se izrazim, to, ker sem bil še policist, zdaj pa dol ne gre, lahko me tudi pregledaš, evo. Sploh nijem na sebi. Še dovolitev pregled? Ja, kar. Ko bote za našo varnost preiskani? Pot mi ima sam poklical, da pride Benis pod vas. Pa ne, Benis, no. Pa zakaj te? Daj bi jaz raj po radiju povedal, da mi pride iskat. Ja, žal moramo z Benis sodelovati za te, ker so naši partneri. A ja, mi pa nismo ali koga. Mislim, da ne. Fuck. Ja, vse super. Ajde. Ej, imam jaz čisto kartu teko drugače. Ok, zdaj kaj tata zajeban šu. Kje si, maj lunar, pa njato, dolg se nismo videli. Kaj zdaj? Kaj so bili te? He? Kaj bil tam? Kaj bil tam? Ma ne, pulcaj. Če zajeban? Ja, nekaj zajebani. Po moje vodja prometne, tako da ja. Jaz sem že mislil, da se nekaj se spremenil, da se nekaj zategen, stari. Kje, jaz zategnem. A to bo zdaj ena kartoteka padla, zdaj avto, ki kar z nami. Na kar greš, uživim. Jaz sem že mislil, da mi ga boš res spizdo, jaz sem bil že... Ja, se je zdaj tako, ne. Odvisam, če bi prišli Benisi, ker sem jim napisal že. Ma niti ne rabijo hodati. Ja, a se už ti partunec je zrihto tole? Ja, bom. Sej, nijam izbere, ne. Imaš izbire, ja vem, da nimaš. Ej, drugačne. Kva? Ta vaš Nemček mi ni odpisal že. A ti izgledam, kot da sem Nemec? Pa, jaz sem od že, veš koliko časa nazaj na mail napisal, ker se, a veš, ker ima tako narejen, da se prijava za policista, da moraš njemu na mail napisat, ne? Sem mu napisal že na en koliko sajta nazaj spet, če lahko prijem. Rekel, da ko moč že na policista ena, začnem pa mi več odpisani. Dobi še enkrat. No, dobro. Roma, da kruče. Deče so dvekrat, da smo zrihtali. Alo, dobro, ne, prihajamo. Ja, se zdaj smo zrihtali, ne rabite, prosim, hvala. Ok, redan. Hvala. Enač, pej se driftat hit papirje, pa dobiš pa zelo eno pozoril, ker so tam prileto druga smer, tako da. A, super, hvala. Pej si vse homologira, čipo si homologiri, da se ga spuste dol si homologiri, spoiler, vse pomoč homologiri. Ok, dobro. To je to, znač, ajde, lep dan. Dobro, ajde, enako, čau, živite, srečno. Demo vam pa lahko lepo profil uredil. Kontrola prometa. A diskres, jo, kako je to drzo napisalo, kakuj. A to ti urejaš, profile. Kaj si hotel reči? Če to ti urejaš profile drugi mesta. Joj. Oooo.
Не ми треба фурат, не ми треба говорит, кот, я суживам. То е па дес. Че ти е фино писат, подучила, то е то. Зато па ми два так добро скупи делуема. Кажем се, че сме рекли да не бо. Маток, сподравлен. Ајде, 5 лайка до 90 чат. То реално ми два идеално се делуја. Јас се релам, ти пишеш подучила. Ајдемо тле под главни гадаги се закемпат. Но тле се не видно семафор. Так е. Да ми же шо поплачо, Петър. Так е, закай е напишено сме го оставила? Контрола промета. Ја, па чакимо. David Savić. Jebati. Če se zdaj zabiješ, mislim da jesmo vampire. Usmahni ta auto. A kje se misli, da je ta auto, smo ga že izgubil. Nek audio je divjel mimo. Misli, da je ta auto, pa ga smo ga izgubil. Po mojem niti slišeni. No. Prvi zadnji primer, bati, ste prvi 2014, maj luna je prijen 1. 11. 1980, kar stara mašina. Maj luna, spomnim se ga, kaj je bil še v policiji. Na en tretji partner, pa kdo je bil še? Pa... Totek! Na če si slišal? Dobar dan, gospod! Dobar dan. Dobro, ni treba metroke v zraku. Dajte mi prosim okay. Pokazati vozniško dovoljenje. Je pa nimam na sebi, imam pa na svojem motorju. Na svojem motorju, a to pa ni vaš motor. Ja, sposodil sem si ga od... od... Reče se mu NPC, ja. Do? Koga? NPC, se reče. NPC? To prvič slišam. Pa gospod, kje imate pa čelado? Pa v papuči hoste motor. Ja, na motor imam vse na manj. Na temu? Ne, to ni moj motor. Ja, od koga je pa je? Od frenda je. Od frenda, ko pa ime temu frendu? Kota se vi meni malo lažete? Ne, ne lažim se vam. Sopte tle dost ceste. Gospod, če se lažete, prosim, kar zdaj preznajte, ker drugač kazen bo zelo velika. Pa ko sem vam naredil, če... Od koga je ta ja, motor, gospod? Od koga je motor? Od mojega prijatelja. Kako mu je ime? Gal. Piše se kako. Dobro, kolega, mi boš narekoval registrsko, pa bomo pregledali, če je pisal na njega. Mi to hitro pregledali. Povej mi registrsko. SX. Enota 170, 380. Ja, že v SX ne najde nobenega vozila v našem MDT-ju. Kako se je pa ta oseba pisala? Ne vem. Ja gotovo veste, če mi posodimo to, veste gotovo priimek, to je mogel biti dober prijatelj. Kak mu je ime, gospod? Gal. Vimek. Se prometno itak mora imeti na motorju, ne? Če nima prometne... Gal, Sandal, Janezic, Rejeg, Janša... A je to tala oseba, ki piše gor na motorju Gal Lazesem? A je to ta gospod, ki piše gor sa najdu prometno gospod Gal... Gal Weber. A ni Gal Lazense? Weber, gospod Gal Weber.
Je meni ga je Gal Weber posodil, pa je rekel, da je ta motor njegov. Ja, gospod, ampak tle gor na prometni piše, da je to od osebe Gal Lazemse. Ja, pol ga je pa on mogel ukraditi. Kdo ga je zdaj ukradil? Kjer ga? Ja, ne vem, gospod Gal Weber je kar že zmanec prvo nas, no, ki se smemo. Kaj? 14 kazenskih točk ima eno poročilo, čeprav ima kar staro. Ja. Gospod, a je ta ja, motor... Ja, pol ga je pa Gal Weber ukradil. A je ta motor do sebe Gal Lazemse? Ja, ne vem, gospod Gal... da ga je Gal Weber ukradil, moj prijatelj. A vaš prijatelj ga je ukradil. Pa je rekel, da se lahko malo izvedo. Jaz se upravičujem, ampak Gal Lazemse ne obstaja. Tak da ne vem. Pa se... Ko sem pa rekel Gal Lazemse, jaz sem rekel Gal Weber. Ne vem, kolega je zdaj nekaj govoril. Da je tle god prometno od osebe Gal Lazemse. Te osebe ne... Ta oseba ne obstaja. Vidim. Se ne bom na kamer. Pote! Tako ste že mislili, da vam bom pobegnil? Ja. To se je že pogosto ja, zgodil. Meni je Gal Weber rekel, da se lahko malo z njim furam. Vse mi je bilo sumljiv, ker on takih stvari ne posoja drugim prijateljem. Dajte pa tega Gal Webera sem poklicati. Ne vem, če... Čakajte. Če bi bo mesto predal, da je posodil motor, mora tudi zdalje biti to mesto. Evo, Ja, ne prija samo, mi zdaj njega vprašal. A vam povem njegovo telefonsko? Ne, kad vi ga sem pokličite. Ja, čakajte. Mešte, da je nujno, da se gre za policijo. Tako se ta zmišljuje. Ampak me zanima, koliko se bo še naprej lagal, zato ga pustim. Evo ga že ključim. Alo? Me še pome, me kepo. The fuck? Čakaj, da dam na zvočnik. No, dajte. Ja, Gal, ta motor si mi ga posodil, ne? Kak motor? Kak motor ti govoriš? Če, kaj? Kak motor? Ta motor, ko si mi ga posodil. Dej ne laž. Ne laž. Dajte na zvočnik. Na zvočnik, gospod. Če ne znam zelo aditiru. Gajče bo to sumljeno kraja vozila. Odete na zvočnik. Dej, ne laž, ko si mi ti tam v tem na zvočnik posodil. Dejte, gospod. Posedem sporočam aktiven 1080 vozilo pri garaži. Je zdaj govori, da mi kao ni motorja posodil, postaje, vozila SUV, malo večje, ja, črne barve. Ja, zdaj vam je posodil, ali ne? Ja, nije sam zdaj, neki govori, da mi ga ni posodil. Vam je, vam ni. Ja, ni ga posolil, ne? Ni ga posolil. Vrata nadaljuje iz garaže. Ja, no, zdaj ven. Tako, ali grete zdaj vi za kraj vozila, ali bo pa šel on. Podružuje 1080. En bo šel. Nahajamo se trenutno pri garaži. Ja, on. Pri policijski postaji nadaljuje. Pa če ste vi vozil motor. Na naslednja garaža, proti U, ja, baru. On me ga je posodil. Nadaljuje naravno proti U, baru. Kako vam ga je posodil, če ga vi vodstvo? Če on ne ve, kjer motor je spravto. Pa pod njegove imene ni zapisano. Ja, on laže kar naprej. Vozilo... Do laže kar naprej. Velik 1050. Pa ta Gal. Jaz pa mislim, da je kad vino laže. Vozilo se zaustavilo, oseba izstopila, vozilo nadaljuje peš. A to je on. Ja. Dobar dan, gospod. A vi ste gospod Gal Weber. Nahajamo se v bližini. Jaz sem Gal Weber, ja. A to je vozilo vaše, tale motor. Ne. Treba nadaljuje na cilindru za vlak. Vje, zakaj bi ti sposodil tak motor, če vidite kje rad imam, gospod? Vidite, da jaz imam dnar, da si zaslužim boljši motor. Za 107 to motor peš, je 100% ne od njega in ne od mene, ker se vima kako izgleda. Slovenija 107, 120. Mislim, da je to bolj odmeščano motor, če mene pravi. 300 km od tega dalje. Tega je. Treba nadaljuje na avtocesto za... Ne, gospod. Gospod, mam ga je vse črno oblečen s klobukom, ko tako je. A imate, kaj ta zgodna sem, gospod, da me lahko poškoduje? Lahko me pregledate. Lahko ga. Oseba bila... Pridržana.
pridržana. Gospod, lejte, kako je on parkiral, tako pa ne smeš parkirati. Ajde, ti da niste strani slovenske policije zaradi kraja vozila, imate priča, da mogo da vjetne, kar vse, kar boste rekel, boj začel predan na sodišču, imate priča, da hnjena pjače, enega telefonskega klica. Sem priča jasne, gospod. Pa če nisem jaz ukradil. Pa če ste vi ukradil, gospod, če ste ga vi pelal. To vozilo ni od njega. Ker nima niti napisanega. A pri peti ste, to je to. Teba je zdaj poklicala vozilo, kaj je tlele Valer. 179. Ne smemo, Maja Lunar, moramo do... Teba tukaj je, pridržana je poklicala vozilo. Gospod, kaj sem mu tako žal ga storil, če on se je lagal. Ta se je ukal na te. Teba ima vozilo tukaj le spodej. Kaj, gospod? Še eno je poklicala, zgleda, da. Čakajte samo na hitrico, se zamislim. Poklicite v letno službo, ko bojo mehaniki odpelali. Te bo kar dostavite v celico, pa bom jaz naprej obravnaval. Negativno, počakaj, kje si, kaj tega pripelje, kaj bom 10-6 moral iti. 170-40 sem tukaj le spodej. Si klical, Benis? Ja. A ste videli, a ste videli, kako se ga je pripel? Ne. Tega pa niste videli. Gospod, naš primer, ali ste vi? Jo, nisem videl. Raj vas gledam, gospod. Kaj, ker sem lepši? Ja. A to hočete reči, takar priznam bote? Zdaj pa čakamo od vas. Ajde 9 lajkov, če do 100. Tega ne bo, damo listnik. Ja. Koliko plenih avtov. Da je pridel zdaj. Gospod, vi zbrkam. Vi imate nek znan glas. Ne, pa nimam, gospod. Mogoče sem že kdaj obravnaval. Ne, to pa nikoli. Pa ne vem, odkje bi vam imel znan glas. Gospod, a imate mogoče kakaj višji avto, ko se za glavo butam temle čez streho? No, žal. David Savič je. Ma podučila, David. No, dej pa še lista gor, gremo. Seveda. Bitno je hnao. Gospod, koliko zapora pa bo to? Ne vem, po moje, da je kar neki. Koliko je to kar neki? Mo vse preveral, gospod. No, me zdaj kliče, te tunelje. Dobar dan, želim. Dobar dan, rabim še vas vozila. Ne, hvala. Bodo rihtal. Okej, okay. Okay, važi, hvala. Ja. 10 do 20 mesecov vam sledi. 10 do 20 mesecov? Ja. Pa 6500 evrov zaporne kazni. Kuk? 6000? 500. 6500? Ja. Tako je. Ko mislite, da je skakan denar? Ja, pa bi pa mogla paziti, da ne kradete. Pa ne kradem. Pa še vozniško moram gotoviti, če sploh imate. Hmmmm.
A še lagan je uradni v sebi. A vi ste uradna oseba? Še lagal se nam je. A vi ste uradna oseba? Ne, ampak sem pa ena izmed uradnih oseb. Kolega ne tukaj. Ip, a ja noter. Ti bom jaz vrat odklema tega odpelja, bom pa avto pospravil. Au! Au! Papa! Pa sem zdaj pa tisno. Odpasaj ga. Ja, se sem ga že, sem ga ne morem do... Ja, klasika. Dej. Probi zbi. Gremo. Gremo. Gremo v zatvor. Še mi zeha, da on stari. Ti imaš 18 avtov pa heli. In pa ne upa te tropat, stari. Kada boš kaj zgubil. O, najlepša hvala. Zdaj bomo na hitro preiskali, gospod. Pa pa skrivate, gospod. Zgo. Da se ne moram preiskati. Aj, lahko vam dobro pogor. Ja, super. Ne, moj iPhone. To je to, gospod. Preiskali smo vas. Vi pa ste, gospod. Adolf Miha. Kako? Rojeni. Kdo ste vi, gospod? Adolf Miha. Men pa na osebni piše Joža Potočnik. Joža Potočnik. A je to slučajno laganje radni osebi, gospod? Pa ni. Jaz pa meni se zdi pa da je. Datum rojstva, gospod. 11.11.1900. A to slučajno ponovno laganje? 28.2.2000. A? 28.2.2000 vam piše tle ena osebna. Pol mi je pa to mogo en potoken. A ste vi Miha Potočnik? Nisem jaz Miha Potočnik. Pa povejte, kdo ste. Adolf Miha. Ema. Adolf Miha, pravite. Ja, to znate biti vi, zakaj imate pa pa drugo osebno? Za slučajno bomo ukrali osebno. No, ne mi reči, da ste ukradili osebno, gospod. Sam to mi ne reči. Da ste imeli včasih drugačen ime. Kaj? Če ste imeli včasih drugačen ime. Gospod, bolj poti govorite. A ste si spremenili ime v zadnjem času? Nisem. Ne, vse to je on. Na, čakajte, bom jaz dal te stvari. Ta na tla. Tako da sem jaz. Jaz pa bom kazni spisal. Kako kazen? Vse, gospod, kazen. Gospod, odmaknite se od tukaj. Ok. Evo, gospod. Enota 107, dajte lepo prosim malo krog policijske postave pogledat v okolici, v ob neke strele se tukaj le sliši. Dej, ima zdaj ko kaznimo damo. Mamo. Nepoštevanje kraja vozila 6 Jurjev 500. Mamo pa gospod, 6500. Gospod. Za krajo vozila, gospod. Pa čakaj vas 15 mesecev zaporne kazni.
Zdaj moram to že zdaj plačati, lahko počakam. Lahko vam dam na obroke. Bom že pol raje, kar zdaj plačal. Ja. Evo. Pavel Patrulja. Tako je. Govorite z njim. A lahko vidim, kako sem ni dokument, da se prepričam? Vam piše gor na moji uniformi, Pavel Patrulja. Enota 400. 21. 421. Ne moram to gledati tudi. Enko, no. Kaj bo te zdaj? Zdaj pa, sledi sledeč postopek. Ste se najedali, napil? Kaj? Če ste se najedali in napil? Ne, lačen sem ku volk. Imate kaj za jest? Ne, kaj... Jaz vam dam to za jest. Vam bo kolega še malo dol, vi so te najedali, pa sledi transport do zapora. A ja? Tako je, gospod. Prav morate mi to narediti. Ja, jaz vam ne bi, ampak vam moram, ja. To od mene zahteva moja služba. Ok, se lahko tle, jaz kupam. Ja, in če skupcate me pridete iskat. Takoj. Vending machine imamo tle, da. 222 nadaljuje 1083. Enota 107 do nadaljnega 106 zaradi obravnave. 104. Tvoj gospod, dam on malo hrane še. Kaj? Ja, malo hrane. To še pojete. A to ste gliš, da le šli iskat? Ja. Kako ste prijazni? Pa je svež, ali za vas. Ajde, treba rajki čet do 7, ne, do koliko, do 100? 402 za 107 direkt. 107 na sprejemu. Vešte se v dvojko na sitro. 104. O, kako je dober sandvič. Dobre, dobre so tili policijski. Se zapadal pa na te večer. Bom kar dva pojedu. Ja, ne smijem že to uro gledat, a veš, to je pa je meta gaming. Ja, gospod, to je to, zato šli z mano. Ne moram nekaj adetirati Sergej, če nimam razloga, da ga adetiram. Bi imel sam športa na avto. Moram ga zato adetirati. No, se lik zamenjamo. Daj avto ven butan, pa gremo, gas. A imate mogoče kaj z ga BMW, se bi hulo rad z BMW-a pralo. Ne, gremo pa s Volkswagenom. Ne, Volkswagenom. Z Marico me bo te odpelal. Ja, kapak. Pa ste grao, gospod. Evo, še zapnem vas, evo, odlično. In kako kolega? Zdravim gospoda, lepo uredit poročilo. Pa ti zdec, ne pa tvoja mami. Gospod, ne se vidi, da smo se zabili. Nismo, nač. Jaz nisam nač vidio. Ja vem, Sergej, ampak ga ne moče, veš, da določene te meje, do katere prije do editacije, pa kdaj ne, veš, ne moče ga kot sam za to poeditirati, če se škod zabil. Mora biti dober razlog. Enota 107 v radio vezi 3. 5-4. 7-10-6.
A ste mi vi mogoče mojega novega iPhona pobrali? Mhm. Uh-huh. Zakaj? Če končate zaporno kaznijo, ga lahko prijete izhod med uradnimi urami na policijsko postajo v Spuči. Ja, realno, Tinček objasnil. Gospod, nekaj ste mi pozabili vzeti. Kaj? Radio. Radio sem vam vzel. Ne, če mi piše... radio members piše. To nima vize. Glejte, lahko ga uporabljam. A vidite? V mestu, naše mesto je narejeno tak, da če vam nekdo vzeme radio, se vaš radio automatsko poveže na telefon. Jebote! Oh! A se odredu. Pri meni se spravo nismo toliko zadetili zada. O moj bog, stari. Kako ti NPC-ji obračajo? A ste v redu, gospod? Ne. Bo poklical reševalce. Glava. To prečujem, ampak en se je v nas zaletel malo. Zdaj se ni neki ful. Samo malo se je butno. Bo reševalci pregledali, zada prijegde s to zapor. Kaj je vaše državljanstvo, gospod? Državljanstvo? Ja. Ta prav Slovenc. Mislite, ta prav full sender. Gospod, kaj ste vi ta prav? Ta prav Slovenc. A niste ta prav full sender? Trenutno smo v državi full send. Opa! Rimske gume, ej, se pozna. Gospod, sem vam rekel, da moramo iti z BMW-em, vi ste šli iz Marico, z BMW-em bi lahko driftal. Je, tako imamo za dva vozila. Mislim, za dva zapornika, kakšna dva vozila. Evo, že čakajo. Dobar dan. Ste že kdaj bili v zapore? Spota, ste že kdaj bili v zaporu? Prvič. No, vse enkrat prvič. A je imel vozniško na sebi? Ne. Ma pa vozniško. Pazi, jaz bom dol ga iz avta, pazi kolega. Čaki, naše, naše, naše. Zdaj lak. Ko je stopta z mano? Mnogo me boli. Ne znam odkleno. Koliko pa imate davčno? Davčna, ne vidim, ker imam čez radio, meni se di, da kaže 5-9. No ste zihali? To je ful velik prekrček, če se zlažete. Kaj? To je ful velik prekrček, če se to zlažete. Ne lažem se, sam meni se di, da je 5-9, sam ne vidim dobro, ker mi 5, čez 9. Davčna kaže. To je pravi 59. Ja, reč. Če prav vidim. Je rib. To ni. Kaj? To ni ta prava, dejte radio premakan dol. Ne morate. Če ne morem, če ga nimam. Oooo! Čakajte matle. Vidite? 58. Da sem lahko še kar gospod. V radiju. Ja? Ne morate biti v radiju. Kva vi govorite, skon to govorite? Prašnjam! Hm?
Existem gumeli kar ure spelu. To se vas sam še križam. Vse to sem se z motorjem na glavni garaži. Zakaj pa ne dela slash jail? A je 5, 8, 15, aj tako. Za vse 4 se potrebuješ ukrepitve. Zdravje, hvala. Prosim, ka se mi vrti cel cajt le po glavni garaži po parkirišču. 24, 922, zivam. V redu sem ga prav jete, v redu, v redu. Ajde, 105 lajkov, zelo čede nafarmamo, imamo zelo 100. Posivo oblečena breše lade, trenutno bomo zapustili glavno garažo strani UKC-ja. Proti UKC-ju. Proti UKC-ju. Levo zavijamo pred UKC-jem, pa desno proti motelu, gor gremo. Proti motelu. Seba nadaljuje proti motelu, oziroma levo, spodnja cesta pod oblačili, ki je avtošola. Ok, to smo... Desno gor, proti glavni banki, cesta kazni, gor. Kazni, kjer kazni si mu dal? Sam to, da... Vija po desno, cesta nad motelom. Kaj je vozila? 6 video 500. Levo, gor, proti kazinoju. Pa sem se spet zabil v NPC. 15 mesto. Preklicujem pregor. 15 mesecev bo sedel. Pa ima to enega otroka, ki po radiju govori. Kaj danes bring your kids to school day? To je bil gospod Adolf Miha. Ko je? Družina M, podravlja na streamu. Okej, okay. Poročil dogodku, zaplenjeno, zapor, opombe ni, podatke o prekrškovnem organu. To je Adolf Miha, 11.11, to je. 51.18.40 sem dal datum. Kada je kraja vozila. Zdaj se pa zapomen 1352. 1352. Kaj si me v res pelo? Pa pa še tako, da vrta. Mogu sem te mojster Miha, bro. Daj bo kje še hodat game. Smo pa rekla 1352, ne? Ni bene pametne igrce, ja. Eš, folk ne gleda sploh na druzga na slovenski sceni na YouTube-u, kakor pa tale pa jem pa ajde, maybe še forta. Druga se sploh ne gleda, žal. Da mehna scena je, veš, slovenska. Zdaj jaz bodo sem kakšne scary game igral, ampak ne vem, če gra scary game, pač to ben ne gleda. Tako. Vse spisano, tako more biti. Kako dolgo bo še v mestu? Ne vem, 15 minut. Greva eno na hitar, pa pa gremo. Eno uro pa pol bomo danes? Ja. Zdaj, ja, zdaj še ne 15 minut bom, pa pa gasa. Pol pa naprej. Pa pa naprej, učit. Na avtobus pa se naprej učit, ja, sest tudi. Dokdaj se ti ponovado učiš? Odvisan, jaz se tako po maje do ene, pač prav da bi se učil, pa je imel snov po maje tako do ene desetih, kaj pa naprej sem pa že toliko zjeben, da ne moram. Tako da ja, ja vem Petra, briga me. Čakaj, da je zemlja, kar tle avto. Težko snov, ali? Ba ja, ni toliko težka, sam ful velike je. Ja, so te so pa najbolj jeban. Profesor se je dobro, ali tudi? Ja, mislim, to je vse v redu, samo to je tok piflarija, veš, kaj to se moč za cel leto v bistvu naučiti. To je, kada imaš maturo. Zdaj dva sem zdaj naredil, zdaj pa še dva imam.
če jo narediš, si kot konc do poletnega roka. Ja, s tem, ja, ja. Kaj čudom, zdaj pa sata vozat, kaj je kar neki hitar. Jutar bo stream, ne vem, verjetno da bo. Verjetno bo. Zdaj sem rekel, če zdaj res bolj malo streamam, ker imam izpitne roke na faksu in pa če hočem na res uno, da nam poj polica rabu s temu še zajbavati, tako da zdaj daj malo manj streamam, pa itak poj... Ej, drugač, zdaj bod fejs korektan, ker odkar je pršel nazaj Bojan Tarič v direktoraciji, je kar oštar on. Ja, sedaj sem videl, da je zaradi teka po policijski postaji dobil upozorila. Pa zaradi nezaklepanja vrat. Ja. Ne, ja sem to zelo fejsel, da bi čim imam kupen, Kalina, samo ben to ne gleda, ker sem ali že... Ali pa ne vglasaš motorja na policijski. What the fuck. To jih kao, to kao moti, ne. Wild. Petra, reko mi še noben ne, sam zih me plačujejo, lahko delajo zaradi mene, kačejo. Strinja. Danes pa ne vem, če bom šel še kaj forta, še Sergej. Gaj se tle postavit pa čakat. Klasika. Čakat. Najbolj kad jih pit zaknem stari. Čakat, nikoli ne dočakat. Sam malo. Pilc, 5 evro, spusti. Pilc, hvala ti za 5 evro. O tim zanima me samo tebi priso pogledat, ali vaj ocenite nov server po imenu Vortex je dost dober server i me zanima tebi ga lahko vaj ocenili im biti bili zelo hvalezni in ce zeli smo za to tudi pripravljen placati in tvoje mnenje. Mislim, če hoste se lahko zmenimo magat za jutar, da mi pošljate, da se zmenimo na DM-ih prek Discorda in se to vse zmenimo, pa da mene lahko grem pogledat server. Če imate kaj tako, da je pripravljen, pa da grem na streamu gor. Sam napiši mi na Discord. Hvala ti za 5 evrov drugač. Piši mi na Discord, pa se zmenimo. Kakšna tihina, kaj ne? Dobar dan ponovno. Dobar dan. Ojoj, no. Pa če lahko že en rob glavne banke, ali neki stari. Ja, tako je, Timček. Tako je. Dobar je poj, kaj si na faksu, stari, kaj imaš študentske bone. V Meku ješ za... ...kog 2 evra pa še nekaj. Pa ljudem 2 evra 64, tako kaj za doplačat. Dobar dan ponovno. Dobar dan. Dobiš solato. Tega se spomneš? Ja, ja. Hvala da se. Dobiš solato, sladoled, kjer češ ali pito. Poj, se razbereš ali hamburger, 6 maknakcev, Igava mami je šala, to je pa šla to objavljati na Facebooku, ti koli že to bilo. To grem pa zdaj februarja, Timček. Išel sem bolj, da imaš nek faks narjen. Ta Milo naretiran je bil tvoj sorodnik, ne? Ja, to je bil moj stric. Pa meni se govoril, da je bil on kao pedofil. To pa ni res. Da je lovil take 16 letnice. Ja, to pa ni res. Kdo ti je pa to rekel? Arnold. Kaj pa Arnold ve? Nisem jaz, kaj se njega poznal, on je bil čisto v redu. Meni si govoril, da je bil pedor. Ne, to ni res. Milan je retiran,
On je bil čim sredo, sam je bil džinđer. Zdaj bo spet una zgodba za strtim srcem. Ja, ampak je bil pa ful dober specialcan, vodja specialne. Kako dolgo? Kaj dolg. Kar neki cajt je bil pred koncu vodja specialne. Kratka se je še kaj delalo specialno. Kaj ni bilo pred meteorijem, da so tudi fejst ljudje hodili ven? Kako to misliš? Ven? Pred meteorijem so tudi fejst ljudje hodili ven iz policije. Pa se je zmetko, ko se folk naveličo. Se pa ga pa vsi nazaj notri nov. Ja, se to jaz njim govorim pračejo. Ne, ne, se bom jaz prišel v ono mesto. Bog, ma dam ti en mesec, čez en mesec boš zdaj nazaj tle bil. Ja, se vem jo. Pa teli, ki so šli šelbi, pa teli ven, to so si... To bo pršlo nazaj, dej ne sedi. To je vse, pa rečo, da jih nikoli več nova pride, zmed vsaki iste zgodba. Veš, kak to jaz vem, ker sem tu jaz zdal že men da enih trikrat čez. Ja, vem ja, pa teli, Arnoldi pa to vsi. Arnold mislim, da je še vedno noter, ali je šel ven? Ne vem, zanim sem ga videl že dolgo, ampak pač v takom primeru se to vrnejo vsi poj. To ti je brez veze hodit ven, ko bolj vršanji se čuči čez unga pripravnika, pa... No to vem, sam pa je po meteorju pa po en stran zanimiv, da je na novo neki. Ja. Pa itak je čez en mesec spet. Komu pa imamo, da ta meteor bo kaj... Zanimiv? Misliš, da bo kaj za zadnji dan mesta pred meteorjem? Ne vem, kaj bi pa lovilo. Da bo spet šlo vse v kaos, tako kot prejšnje mesto. Ja, upajmo, da ne. Kdo pa je Kaja Miklošič? Do? Kaja Miklosic. V radi. To je pa naš nov policist. A policistka? Kdo je zdaj? A je Kaja Miklosic. Kdo da fuck je to? O. Kdaj pa ženske levo desno prihajajo not v policijo, jaz se spomnim, da včas niti ena ni naredila. Včasih je bil sam sausage party. Ja, pa niti ena ni naredila tega, zdaj pa kaj ena za drugo noter. Gospod je to, stari. Lega! Kje je avto? Dobar dan, gospod. Dobar dan. Dajte prosim vozniško. Kontrola prometa imamo. Ja sem, ker ven s tobom malo lažje, ja. Ko ste rekli vozniško? Kaj? Izvolite. Mica, Majkič. Dobro. Ja. Hvala, samo malo, da preverimo to v sistemu. Pilce, ena. Daj na Discordu, ajde. Underscore popusi. Dej nekaj napiš pa mojemu Discord srđu, da te lažje najde, da tam sam dam accept, ka friend requestov ima milijon. Nekaj napiš pa moj Discord, pa ti za 1 euro drugače. Ma, je čist. Neki promet danes je bila izgleda, da je ena prometna kontrola. Ja, vete, ko sem mi prebil, gospod, policist. Ka? Za 4000 euro. Ja, pelil sem se s kosilnico, ker sem se mogel čez cesto pelat na drugo stran, da bi še pokusil tam, pa me je en od vaših kolegov ustavil. Vidim, da, da si je ustavil naš poddirektor. No ja, sej, butlo v glavnem. Ne moram verjeti, da so taki ljudi na take položaje. Vozilo je vaše? Seveda. Registrska? Moment. Sam ja, dostupim štima. V vozilo. Tako te sam malo da vidim. Registrska, a tu tukaj ne kaže. Nem zato ne. Če drugače lahko pogledate tam. Kolega, a je registrska CF78V289? Je, je, to je. Dobro polje. A če sem čist človek, ne se pjesem. Sam prejde, gospod, smo vas tam videli, ste podleteli noter v križišče, pa ste pa se precej nekaj obračali. Ne, veste kaj, tamle sem se pelil, ne, pa sem hotel zavit, ker sem je zeleno in... Sem pač, ne, ker pač vidi ta auto, ne, in sem pač malo prevčil desno in ga je začel malo... Malo nes, ne. To sem se pa tam le ujel, da ni bilo nič škode. Ja, to morate merkat, koliko ste pa to pelal.
Morate pelat s tako hitrost, da jo lahko obvladate. Ene, 88 sem pelal tam okolo. Čez 90 tem, da ni šlo. No, morate s tako hitrost, da jo lahko obvladate. Ja, se razumem. Gledajte, da smo dali eno pozoril. Pa je to to. Hvala, to je to. Uživajte. Lep dan naprej. Lep dan. Ne vem, kar še po mojem kriminalisti, če timček, nisem še zihar, nisem še to šel naprej, a veš. A res? Ja, ker take dolge registrske na avto, kuk jaz vem, ne moreš imeti. Ker ponovadi so registrke vedno še številčne. A pa imajo vsaj presledek. Ja. Ta pa je, ima vse skup. Tako da sklepam, da gre za bitko. Prvo sem mislil, da ima ukradeno vodilo. Jaz tudi, ja, da je registračke. Prilajo se. Cvrljenje. O moj možgani. Se boš furao v palito? A to je palito tu. V bistvu Sandy Shore. Kje pa Sandy Shore? Ta tu. Ta tu? Aha. A so kakšni že tam pokrajinska? Pa kli Panic Hall? Kam zdaj? Panic. A to je na policijski, tam je 20 policajev. To mislim, da imajo zdaj oni... Tole foro. Pripravnike. Dej, ne greš v Sandy! Kaj? Ja, pa ne greva v Sandy. V Sandy ustrela nekdo s Porscheja, ali kaj, to ne vem. A ja, če strela vem, pa je že zdal ni šup. Veš, pa... To nam tako blesova. Ja. Saj, da če nekdo strela, da ti vsaj neki cajte kaže na tvojem GPS-ju, kaj, kje se premikal. Ne pa sam da ti pokaže lokacijo. Prosim, ne ostaviti na lamesi. Zakaj ne? Je pol moram vedno od lamesi to bez pučije. Pa sej, ne rabiš, ja. Se lahko tam štartaš. Zdaj bo itak tam štartala, tva smo dobili na job. Prosim, vam je lahko nekdo registriral oroči. Lahko prije, prosim, gre predvsi do policijske postaje, klasika. Kako sem vedel? Uno dobiš nekaj in se veselim, pa lahko prosim pride kjer policist. Tako si ti rekel, ko dobiš nekaj na jobs. Pomagajte, tle se strelajo, tle nekdo z mačeto kolje. Prijte na policijsko. Ja, realno. To bi lahko imel kanal Full Send Policija Memes. Jih je realno že kar dosti. Kaj si ti dal že v tem mestu čez? Ja, isto kot ti. Ful sem dal že čez. Od začetka sem že. Mučenje. Vesele trenutke, žalostne trenutke. Da se spomneš, ko sem šel ven iz policije. Ko smo imeli onko tej, ne. Pa smo mislili, da so bojaki. Kako imel tam neki travce. Ko sem imel travo noter. Tam ga je bilo kar dost drugač. A smo prodali? Je neki se je prodajal, ampak neki dost. Pa enkrat sem nas je bil. Enkrat vem, da nas je kolebnik pa je lovil in pa je... Je dobil počitanj, če kaj neki gršil. 407 direkt. Oj. Jo, kje so še te zajti? 402 za 107 direkt. Realno, dolg nazaj že, ja. Pa te li tajo, nisem ne tajo, pač te, kaj ga kličajo tajo, veš da je. Neki časa nazaj. Ne vem, kaj je prišel. Ha? Ja, ko je bil še on z nami, potem pa on, ker nekam šel. Pa je šel pa ven tudi iz policije in to, in zdaj pa kje spet nazaj. Ja, to je vedno tako, grejo ven. Ja, ven, lahko pobijajo po mesta. Ne vem, ben ga ni not. Gdje ven iz policije, lahko po mesta pobijajo pa nazaj pa še. Če imamo kakšnega kriminalista, dole čaka na zasliševanje. Pa, on je bil... On je imel prepovedan vstop za strani gospoda Tošiča. Zdaj pa spet. Veš, kak to misliš. Tako Šelbija, Šelbija so zdaj izgnali iz mesta, ne, priklicali karto. Ja. Naslednje leto bo že tu. To ti račem, tako je verno. Saj vem, da bo tako.
To je moje iskreno mnenje. In jaz tudi mislim, da bo tako, ja. Bez mel, tako gre ven iz policije in pa je nazaj, tako. 22, 10, 24. Zdaj, če ti povem, ta nov naš Turk, Lukas Turk. Da pa je to. On je bil tudi kdaj v filmu, se veš, kjerih serijah so snemali. Pa ne vem, kaj nisem gledal tega. Serija, te bedarine gledam. Glavni, mogli smo tudi mi kdaj kaj igrati. Ne vem, realno ne gledam. Mislim, vem, da smo enkrat mogli igrati, ampak ne gledam. Jaz tega no, on je v teh mi. Serijah deloval, pa je pol... Piu Piu banka, ne, se več pomislim. Ja. Gospod Daniel Martinus, isto. Vse je super tip, sam ženih. Petkrat šel ven pa not pa on. Ja, vem, ja. Ah, nijem, okej, okay. Neče se vidimo. 399, 10, 20, 40. Severje. Neš čet, evo, zaključimo stream za danes, jaz se piču zdaj naprej učit. Hvala sem, ker ste bili na streamu, imeli smo, evo, 3 urce streama. Hvala za 109 lajkov, hvala za donacije, pilc, to je to čet, pa se pa verjetno vidimo jutro na streamu, vse tako bo bila premiera objavljena, pa je to uživ.